Jaša je nazaj, dobrodošel. Hvala, hvala, hvala. Ej, veš, koliko sem dobil teh mesičev, kdaj bo Jaša nazaj? Ja, po mojem ti dobivaš kar od vsakih, no, se mi zdi, ne, ko imaš dosti dobre goste posodno. Ja, ampak za tebe je bilo prav posebi, no. Ja, dej, lepo. Naj se Jaša vrne, peticija. Ne, ne, lej, s tabo se mi je vedno fulkul pogovarjati, no. Tudi meni s tabo. Ne strinjava se čist vsemu, ampak zaradi tega je zanimivo, ne? Zaradi tega je zanimivo, ne, ampak mora se pa strinjati samo nečem, ne, ker če ne, je pa preveč klešo, ne. Ja, ja, v tistem fundamentalnem. Sva v neki regiji, kjer se strinjava za dost, ne pa preveč. Mm. Tako da, to je good. Ja, jaz mislim, da nikoli nisem toliko pozen snemil še podcasta. Ta večerni edition je danes. Večerni edition je tri. Ura je skor pol devetih zvečer. Ja, lahko je ful dober, lahko pa tudi malo rizike, ker energija je v bistvu na vrhuncu odvisno človeka, ampak moja je bolj zjutrajna. Ja, sej, ja, jaz ponovat te klasične podcaste dopoldne snemam, da sva oba fresh gostom, ne? Tako, tako. Ampak ej, noč ima svoja moč, ne? Jaz sem si danes prvič prvoščil enega, sem si ga nalil takole zvečer. Ok, jaz pa čajček stari, ker... ja, lej. Mogoče, lej, jaz sem, da ne bom pol hodil po kozarca, ne, jaz sem vsem tep kozarc klej pripravil. Ok, da, ok, če boš, bom videl. Če se boš premislil. Vzamem vabilo in v bistvu dam rainček za enkrat. A drugač piješ ali ne? Nisem tako kot Andreja. Andrej mislim, da je kar poseben primer, ne, on res ne pije. Jaz pijem, ampak malo, tako da jaz bi rekel, da sem podpoprečen konzument, no. Nikoli mi ni tako sedla, tudi zelo počas pijem, tako da recimo, če gremo na per s kolegi, sem vedno zadan. Kakšna pa je kultura pitja v Švici? Kultura pitja je nič kaj preveč posebna v primerjavi z drugimi nacijami. Aha. Mislim, ni toliko izrazita. Slovenci so posebni, ne, v tem. Mislim, mi smo bolj kultura pitja, Nemčija tudi, a ne. Švica je pa... Ni posebna kultura pitja, se meni zdi, no. Vina, ampak to bolj objedi. Drgač pa veš kaj fora, alkohol je drg, ne. Uh-huh. In pol, če greš ti ven, a veš, se ga ne boš tam nežgal, kad to te bo stalo. A tudi napram ostalim dobrinam je alkohol v Švici drg? Ali je sem pač? Vem, je, da je Švica draga, je, nasplošno. Je. A so take trošarine? Niso trošarine, ampak nasplošno koktejli, pijače so pač zelo drage. Ne. Tako kot gre kava tudi zelo draga, so tudi te stvari drage. Še naprej. Koliko pa je recimo nek koktejl v dzuni? V kjerom mestu si ti? Cirih. Cirih. Ja, v evrih. Če hočeš dober koktejl, recimo primerjav, včer sem bil v Kolibriju, v Ljubljani, veš, ne? Kulski koktejli, top. 20 ne. Evrov, ja. Tam ni bil 20 evrov koktejl, ne? V Kolibriju? Ne. Pa so pa cene spustili, ker so jo odprli, ja, to mislim, je bil tako... 10, ne. No, taka zadeva bi bila tam 23-24, Franko sicer, to je tako 21 evrov, kakorkoli. Ampak ja, dvakrat več eno. Aha, ok. Ja, jaz se spomnim, ko so kolegi šli na eno konferenco v Švico, pa to je bilo pred 10-15 leti in so nam pol pač poročali o teh cenah, ne, ki smo se mi vsi zgražali. In da so rekli burek, da je 10 evrov bil, ali take fore. Ja, glej, ško ti bom rekel, začetne dobrine, spoh te elementarne hrana, pa to, so zelo drage v primerjavi z drugimi državami. Ampak kaj je pa tudi zelo na visokem nivoju, so pa začetne plače. Ne? Se pravi, tukaj moš ti gledati, da brez dragih začetnih dobrin ne boš pa tudi dragih začetnih plač, ker tisti, ki imajo začetne plače oziroma plače v poklici, ki so relativno slabš plačen v primerjavi z katerimi ostalimi, tisti ljudje v bistvu prodajo te stvari. Ne? Uh-huh. In če oni, če te stvari ne bojo dosti drage, oni ne bojo dobil dosti plačane. Uh-huh. Tako da meni se zdi, da ta relativna zadeva med plačami pa stroški je kar na lepem nivoju. No? Se pravi, zelo balansirana in pomembne dobrine so tudi limitirane. V bistvu rast je limitirana strani države z tržnimi prijemi. Naprimer, država ima v lasti velik stanovanj in jih daje na trg kot najemniška. Ne? In s tem balansira rast. Uh-huh. Rast najemnin, recimo. Ne? Uh-huh.
Se pravi, ti, ki pol najemaš, najemaš od države, ali kako? Eni najemajo, oni imajo 10-15%, ne? In če oni rečejo, naše stanovanje bo šlo po taki ceni na najemniški trg, ne morejo en privatnik dati trikrat večje cene, ne? Ker nobene prije ne bo šel not, ne? Ker bo imel neko sidro na vzdolj strani države, ne? In v bistvu to so te prijemi, ki nekako še funkcionirajo v nekih državah, ne? To je to, drugače pa to je tako, kot posod tržna ekonomija in zelo bi rekel, konzervativna. No? To pomeni, da je strojena za biznis, stvari se sprejema na tak način, da biznis teče, korona ukrepi so se sprejemali na tak način, da ne zaverajo biznisa in tega se kar vsi tako zavedajo. No? Tako da je relativno biznis pro. Pa pol problematike stanovanji ni takšne, kot tukaj. Ka vem, da tukaj se kar zdaj, ne vem, koliko so šle cene stanovanj v zadnjih 2-3 letih gora. Ne. V bistvu je skoraj nemogoče za eno povprečno mlado družino, da si najema flat v Ljubljani. Cene so šle gor stanovanj tudi v Švici med korono več kot v prejšnjih letih. Uh-huh. To je bojem preskok, recimo ne 5-7% v enem letu, ampak ne toliko, kjer v drugih državah in tudi cene stanovanj nakupne in cene najemnin, to ni korelirano ena. Ne? Uh-huh. To so različni vzvodi v zadi in najemnine so načeloma bolj stabilne, kakor cene stanovanj. Uh-huh. Ne? Ker ti iz leta v leto istega najemnika ne moraš mu dati kar naenkrat 15% više najemnine. Ti mu lahko daš maksimalno 2-3%, ne? Uh-huh. Skupi z inflacijo. Uh-huh. Ko pa najemnika daš ven ali pa najemnik gre, se lahko pa odločaš, ko bo zdaj spet stanovanje oddal. Ne? Se pravi, tukaj imajo najemniki neke pravice, ki jih ščitijo. Ne? Uh-huh. Je pa to najemniški trg. Tako da ti moraš ločati lastniški trg, nepremičnin stanovanj, pa najemniški trg. To pomeni, kako, v kakšnem kontekstu, v kakšni funkciji je večina stanovanj na trgu. In večina stanovanj v Švici je v najemniški funkciji. To pomeni, da so lastniki zavarovalnice, da so lastniki nepremičninski skladi, developeri in tako naprej, se pravi, institucionalni investitori, ki imajo, ne vem, 1000, 5000 stanovanj, ali pa 10 000, in oni pa dajo na trg in ljudje najemajo. Lastniški stanovanj je relativno mal, ne? Sploh v primerjavi Slovenijo, ker je lastniški trg. Ne? Se pravi, tukaj gledati, v bistvu primerjati trge, ki so drugačni v smislu lastniške oziroma najemniške dominacije, je dokaj težko. Ne? Bi pa rekel, da veš, denar se pumpa in nekaj se bo s tem denarjem naredila. Ne? Tako da to, da gre cene gor, je sploh nepremičnini tako, oziroma assetov na splošno, je v bistvu praktično svetovni fenomen. Mm-hmm. Tukaj nima Slovenija, ko bi rekel, Slovenija težko kaj drugač čuti to, kot je. Ne? Mm-hmm. Ker mi smo ena izmed držav, ki imamo skupne faktore za vsem ostalimi. Ne? Skupno centralno banko tudi. Skupno centralno banko. Švica ima pa svojo, ne? Švica ima pa svojo. Se pravi, oni veliko manj denarja so spumpali v aha. Sistem, ki ameriška centralna banka, ki evropska centralna. Tako da, pa tudi oni imajo glede tujih investitorjev razne limite, kdo lahko investira. Ne? Uh-huh. Recimo ti kot tujc, če ti nimaš nekih koliko 5-7-10 let v Švici, ti sploh ne moš kupiti stanovanja uh-huh. kot tujc. Ne? Tako da tukaj imaš tudi nekak limit, kdo lahko kup to v Švici. Ne? Tako da tudi zaradi tega je v bistvu mečken, moče malo manj konkurenčen ta trg. No. Kukor pa ne vem, v nekem Frankfurtu ali pa Londonu, ki pač je res, so globalni investitori. Ne. Ja, kje pa je na lestvici, če mogoče veš, Cirih med najdražjimi mesti na svetu, ki je kar visoko kotirane, ja, gledaj, kakor sem gledal. Te lestvice so, jaz ne bi toliko usmeril na te lestvice, ker ima neke svoje faktore in v bistvu, kaj te pomemben, ti pove, koliko je drago, ne. Ampak Cirih nasplošno je vedno v top 10, ne.
Se pravi, ne, včasih imaš nek Melbourne ali pa nek, nek London, Hong Kong, Hong odvisno, Kong. Kaj gleda zdaj. Ne? Ja. Ampak recimo ena zadeva, ki je mogoče zanimiva, je, da če ti gledaš, koliko so stanovanja ugodna za najemati v razmerju do poprečne plače v posameznih mestih, in to gledamo 60 kvadratno stanovanje, za najemati solidno v nekem relativno centralnem delu mesta, mm-hmm. pol primerjamo 50-100 mest po svetu in gledamo ratio najemnine versus average salary or even median. Ne? Yeah. Se pravi, pač neka poprečna plača v tistem mestu, in Cerih pa Ženeva sta najbolj ugodna. Ne? Mm-hmm. V bistvu najmanjši del svoje ja. Plače ja. Daješ za ja. Najemnino. Recimo, to se mi pogovarjamo tam o 12, 13, 15, 18 procentih. Ne? Mm-hmm. Med tem, ko ali, mesta kot so London ali pa mesta kot so Hong Kong, to govorimo pa 30% plus. Ne? Mm-hmm. Tako da tukaj se v bistvu skriva kakovost nekih krajev v primerjavi z drugimi. Ne? Ja, bil sem pred enimi 5 leti v Hong Kongu, jaz sem v bistvu ful delal tam po kitajskem. Ne? In, ti si delal? Ja. Aha, več časa si bo tam tako prav delal? V Pekingu sem delal, ja. Aha, to bo še pred tistim časom, ki si lahko vse delal od doma. Veš kaj, jaz sem imel s to firmo, ki je imela sedež v Pekingu, zdaj je po celem svetu. Jaz sem imel tak deal, da delam remotely, iz kjerkol, potem pa enkrat na 3 mesece pridem za en mesec v Peking, prav, ne? Hmm. In potem sem jaz tja hodil in delal v ofisu. Super, kar spet ni tako malo, ne? Enkrat na 3 mesece pomeni, da si tam 3-4 mesece na leto, ne? Mislim, da 4. mesec sem bil, pa pa 3 mesece ne, no, ja, ja, ja. In ful dobra izkušnja, ful tako čist drug svet, tako kako živijo Kitajci, pa ta hypergrowth, pa to, kako se je njim vse to hiter spremenil. Pa vsako leto, ko sem prišel, je bila soseska drugačna. Oni so kar podrli celo sosesko in pa so bili novi bloki tam. Evo, super. Zdaj bi jaz tole malo. No, čakaj, sem da povem to glede. Sem šel v Hong Kong in tam smo se dobili z nekimi business partnerji, čist tako neformalno drink in smo se dobili v enem hotelu. In zjutri, jaz ne vem, pomarančni sok, en čaj, en kavo, pa jaz na koncu, bom jaz to plačal, veš, se vse, ne, to je pač pijačka, yeah. 60 evrov. Yeah, yeah, to je bilo takrat tako, aha, ok, to pa ni joke. Yeah, recimo, ne, jaz vem, mislim, vem, jaz se pa spomnim, da enkrat še nisem nikoli bil v Švici v pekarni. Pač. Aha, nikoli jaz nisi se preselil, nikoli nisem bil v pekarni. Okay. In jaz se preselim in, ajš, ko bomo rekli, ne, tretji teden, ena sobota, jaz doma, gremo jaz v pekarno, stari, nekaj kupati, nekaj zajest, en zajtrk, nekaj zapit. Tako gledam malo in gremo okolo malo pogledati in, ajš, ni zdaj tam cen pri vsakem rogličku, ne, in to, ne. In jaz vzamem neko limonado, stari. Jaz sem furat limonado in itak najboljša limonada je pač voda in limona, pač ni nek rocket science, ne. In vidim uno in vidim, da je pač voda in limona top, to jaz hočem. Uh-huh. Rejate moj, pol litrska voda in limona, se pravi, prav dobesedno en tam to stisnu, da vnota res je bo tako voda in limona, res je videl pač... A, nič cukra, nič dodatko. Nič cukra, pa tudi tako čist simple narejena, veš, nič fancy, ne. Yeah. In sedam tam na ono blagajno in tako, imam, ne vem, 10 frankov v roki in sem imel rogliček, pa to, stari. Kako je to 10 frankov? Ja. 9 evrov, stari. Aha. In ta limonada, 8,5, stari. 8,5 franko, ena v pekarni, ki bo skor takeaway style pekarna. Sanjaša, pol litra. Pol litra, stari. Sprav vodo sem mogel še dodati. To ti govorim, stari. Mislim, veš, kaj mislim, ne? Vem, in pa sem rekel, ok, čaki malo, to je pa malo drugače. Ampak, glej, mislim, kukrkol, v bistvu, odnos do nekih cen se malo pač spreminja, ne? Tekom časa, ja. V primerjavi s tem, koliko ti zaslužaš, pa tudi, koliko ti postane nekaj običajno. Ne? Mm. In v bistvu, zdaj se mi napelil na ta tvojo zgodbo v Hong Kongu, ne? In se mi zdi zanimiv primerjati odnos do tujine tekom tvojega ali pa mojega življenja. Ne? Kako smo gledali na tujino, ko smo bili stari, ne vem, 8, 10, 12 let, mogoče v srednji šoli,
kako na faksu, kako pa gledamo zdaj. Ne? Recimo, meni se je ta odnos dosti spreminil, ne? Do koncepta tujine, do moje želje iti v tujino, do moje odločitve ostati v tujini, ne? Se je zelo v bistvu nekako spreminil. Ne? In recimo ti povem, ne? Ko sem bil jaz v srednji šoli, zelo redki moji sovrstniki, ali pa neki dve leti starejši, dve leti mlajši, spravo, pač neka generacija naša, bi rekel temu, ne, zelo redki so sploh govorili, da bi šli v tujino, v bistvu tega skor da ni bilo v etru, tako bi rekel. Ko sem bil jaz 16-17 let, smo mi, uno, se zbirali, kam bomo šli, kjer je predmete bomo vzeli za maturo, in potem smo bili 18 in je bila matura in tako naprej, in potem smo šli vsi na faks. In 95% je šlo na slovenski faks, ne? In meni sploh ni prišlo na pamet, da je kako drugega možnega. Jaz o tem nisem sploh razmišljal. Jaz sem rekel, valjda grem na en faks v Ljubljani. Logično. Tako, ko sem šel v gimnazijo, valjda grem na eno gimnazijo, ki je blizu mojega doma, sploh lahko spim del časa doma in se šel potem na vič in tako naprej. Ne? In pol pa v roku enega leta, jaz ne vem, kaj se je zgodil, ampak ta Erasmus je ful nekak promoveril, nek pretok ljudi, až to je bilo tako par let potem, ko smo mi prišli v Evropsko unijo, dve, tri leta potem, ko smo dobili evro, se pravi, malo bolj smo se, tako bi rekel, konsolidirali za ostalo Evropo in kar naenkrat so vsi hodili na Erasmus, stari. Ja, vsi. Tako, v pol leta je bilo, kaj ti tukaj delaš, kam greš na Erasmus. To je bilo, ne? In potem sem tako, jaz sem zmišljal. Kje si še delal? Jaz sem šel pol v Amsterdam za eno leto, ne? No, ampak, vpisal se nisi tukaj? Ne, sem se vpisal. Kam? Ja, Efa. A ja, Efa. Tako ti ne? Ja, ne vem, nisva bila sošolca. Nisva bila, ampak ti si... Kjer letnik si? 91. Aha, en let si mlajši od mene. Ampak, jaz sem šel en let kasneje. Ti si še v Jugoslaviji, ne? To je res, ampak jaz sem šel en let kasneje na faks. Tako da okay, lahko bi bila midva celo sošolca. Se mogoče ne. Sam je 1000 folka vsako leto. In pol, ker na enkrat ti vidiš, ok, tujina, to je a must thing to do, to test, ne? Se pravi, dej gremo tja pogledat. Če ima možnost, ne? Zakaj ja, ne bi jo izkoristil? Skoraj vsak je pač to možnost, realno, velikih je imel, ne vsi, ampak zelo velike šlo folka, res, ne? In jaz sem hiter ugotovil, da mene kar zanimiv v bistvu malo spoznavati nove kulture, nova mesta, tam tudi živeti, videti, kako oni v bistvu živijo in bi jaz to malo za del časa izkoristil. Ne? In pol postopoma nekak sem se odločil, da v bistvu jaz hočem imeti malo bolj, ko bi rekel, internacionalen delo, hočem govoriti več jezikov tudi pri delu, In pa sem se enkrat odločil, da bom ostal v tujini, ne. In v bistvu ta tranzicija je bila na začetku zelo, zelo usmerjena strani družbe. Najprej ni bilo novic o tem in tudi v moji glavi jih ni bilo. Pol pa kar naenkrat je bil Erasmus in so bile in pol pa postopoma pa skoraj več ni bilo niti odločitve, je bilo samo avtomatska inercija, da ostaneš v tujini. Nikoli sploh ni bilo odločitve, ampak je samo avtomatsko se to zgodilo. Ne? In v bistvu, če pogledam nazaj, sploh ne vem, kdaj v bistvu sem se res kao odločil, ne? Ampak se je samo zgodilo. Ne? Recimo, pri tep se je pa mogoče zgodila neka zgodba, ki si tudi šel, pa pogledal, pa si videl, kako je, pa nekak se je zgodilo, da ne vem, da si pol se vrlo, ne? Mislim, ja. Mislim, kako si se to odločil nekako? Da v bistvu si pol vrnil se, no? A ja, da sem se vrnil? Ja. Se jaz nekoli zares nisem šel, a ne? Jaz sem v bistvu takrat, ko enkrat sem šel na odprto kuhno tukaj v Ljubljani in odperil sem svoj SP, takrat sem že delal za eno firmo iz San Francisca, remotely, ja. Se pravi, nisem imel nobenih namenov, iti v San Francisco, iti v Azijo, nobenih namenov. In se dobim s kolegom, ki je programer in on je glih kar pršel iz polletnega tripa, kjer je bil na Baliju. Ne? In meni to nikakor ni šlo v glavo, čekaj, ti si bil 6 mesecev na Baliju. Kako to?
a ja, itak delaš remotely, ne? Uh-huh. In on tako, ja, to je en community, rečeš se mu digitalni nomadi, in to je folk, ki dela v IT industriji in dela remotely in potuje po celom svetu, a ne? Uh-huh. In meni se je to zdel tako najboljša ideja na svetu, zakaj nisem to prej, pa še ta izraz, digitalni nomad, ne, tako tak malo kulovski izraz. Ne. Jaz sem se takrat zalubil to in na vsak način sem pol strmel k temu, da bi jaz to bil. Ne. In pol sem tem iz San Francisca sem rekel, jaz bom šel na Bali. A ne. Sem rekel, ok, v redu. Pet. Ampak prej, pol smo že dosti hiter zaključili sodelovanje, ker meni ni bila ta industrija, tok pogodu in sem šel, ampak pol sem freelancer. Ne? In jaz sedim v enemu kafiču v Chiang Maiu na Tajskem, to je bilo po Baliju, in me konekta en iz San Francisca, ki sem ga poznal, z enim CEO-jom iz Pekinga. In reče, oni rabijo UX designer, ja, te zanima, remotely. Uh-huh. Jaz ko ja, povež me. In mi dva skočiva na klic s tem CEO-jom, on je bil v Pekingu, pa jaz ko, o, Peking, Kitajska, nisem nikoli bil, tako ful zmil. Pa on tako, kje pa si ti? Pa jaz ko, kaj sem na Tajskem, Chiang Mai, ne? Pa on tako, a, jaz sem pa tam bil pred 30 leti, ful dober, ne? In on tako reče, sem čaki, ti si ful blizu, a bi ti kar pršel sem v Peking? Pa jaz tako, fuck, ne vem zdaj, ja, pridem, mislim, nimam srajc, nimam hlač, jaz sem backpacker, ne, veš, ne? Tako, lej, ni problema, ti sam prita, ne? Inače, jaz sem šel v Kuala Lumpur in vizo zrihtil in šel v Peking, tako, nenapovedano. Tako da to je bila moja nekak zgodba. Ne, jaz nikoli zares nisem, on je hotel, da jaz se preselim v Peking, ampak to je bilo tako, stari, no way. Mene free internet mi je the main value. Ti jaz povem moja prva resna izkušnja s tujino. To bomo, preskočil bomo trip v London za dva dni. A veš kaj mislim, ne? Okay. Pač to je malo tako turistično. Ne? Ja. Prva resna izkušnja je, da sem vzme enkrat eno fantastično idejo, enkrat v prvem letniku faksa. Zdaj bom jaz te izpite naredil hitr, tako, 10. junija skor konc za vsem izpiti, ne, ful hitro bom naredil vse, in potem bom v cajt in bom šel nekam tako delati za par mesecev, ampak ne v zahoden svet. Tako, nekam, kaj je drugač. Jaz to malo iščem, kva bi to bilo. To je bila neka organizacija, se je rekel ISEC včasih. A, ja, poznam. Ja. Ok, poznaš. Se smo delali skup, ja. To je zelo znana. Ja, zelo znana mednarodna organizacija za študente in ponuja razne prakse in tako naprej. In jaz tam najdem neko prakso, neki banki, v Indiji se to reče banka, ampak to je v bistvu neka institucija, ki daje mala posojila družinam po 5-10 jurjev za neko... Se pravi, sam s posojili se ukvarjajo. Ja, tako microfinance. Nima že banking ne. Računa. Tam. Ne, microfinance. In potem ta posojila deluje tako, da pride on z te banke in se pogovori s to familijo in da pa cash v bistvu. Ne. In potem podpiše en papir. Ampak to je, mislim, to pustimo to zdaj. Fora je, da jaz sem to pač rekel, ok, gremo to. In sem moj en intervju, sem rekel, zdaj pa grem. Kupil jaz let in let je bil Ljubljana, Pariz, Pariz, Mumbai, Mumbai, Baroda. In Baroda, in Baroda je nek indijski state, Gujarat, kjer se ne pije alkohola na zahodu Indije, ene 1000 kilometrov nad Mumbajem. Tako si predstavlja, ne? In itak jaz ne prespan in uno, prijem tja in prijem Mumbaj in čakam celo noč un let stari in uno, in zutri končoh un ta let, ok. In tam bi mogel en model pričakati od te organizacije, iz te banke, ne? In jaz čakam njega, pošljam mu nek message, ne vem kakšen je bom tako običajal message, mislim, ni bolih vaca po mojem, to je bo 2.11, in njega ni, ne. Ti priješ na letališče in njega ni. Stari, jaz prijem na letališče, ki ni to ogromno letališče, pa to je neko lokalno letališče, ok? Sami Indici pa jaz, ne? In jaz gledam, kje je za ta model, pa ni panika, me sem malo počakal. Tako, malo me je bilo že tako, nije bilo strah, ampak bil sem tako neprespan, bil sem tako tečen, bil sem tako res v slabem položaju. In jaz gledam, nič, jaz bom šel zdaj ven in čist pogleda ta parkirišče in to in prav videti, a je tam mogoče on čaka, pa nima telefona, pa kaj jaz vem kaj. In grem in tam pride en, vsi tam z unimi, ko bi rekel, znaki, ne vem, Mr. Anderson, čakam te, a veš pa to, ne. A ja, kad držijo, ja, napis. Tako, ja, tako, kad držijo, ja. Ne. In jaz to gledam, vse neke organizacije, dobro, dobro, ok, znajo angliško, se ni tako bet, in njega ni stari. In jaz, kje je ta model, poče za eno uro pa pol, model pride.
In jaz imam en velik kufer, ker sem tam dva meseca pa pol, ne? En Aha. velik kufer, uno, velik, velik kufer, ne? Sem se bi lahko prav vmes. Ampak ja, ok. Pa ne vem, velik, velik kufer, sem obnuman, ja, prvič. Fem sabo, ja. Velik kufer, nek backpack, pa še neko laptop torbo, tako, kar dost stvari. In on reči, da je pet z mano, zdaj mi dva bo šla, jaz sečem top. Greva min parkirišča, sečem, valjda bo šla z avtom, stari. Ne, greva do motorja. Mhm. Jaz sečem, kako bo mi to vse na motorju šla, sti nor, stari, in to je tak, dost običajen motor, mejhan, kako mi to vse nadira, ne, ne, bova, bova. Onda kufar neki pred sabo ga naloži, tako ročke, dve, jaz une torbe okol, nategnem si torbo za laptop, skoraj mi pade iz motorja in grema, stari. No, on šiba z motorjem, brez čelade, jaz brez čelade. Šviga, krave, opice, svašta, stari. In to je bil moj nekak, ko bi rekel, prvi, ja. Prihod v tujino, ne. Jaz sem rekel, stari, to je pa, intense. To je pa hardcore, ne. Ampak pol se vse čist dobro išlo in na konc, stari, sem rekel, sem razmišljal, da bi podaljšil še malo. Hmm. Ampak pol se že, ne vem, ma začel faks, pa tako, pa cene so bila zdraga za letne in pol nisem, ampak proti koncu mi je bil všeč ta kaos. Hmm. Ne, nekak. Mi je bil, ok, to je zanimiv. Jaz v bistvu to vem, da sigurno je tako slabo na nekem levelu, ne, kaos, smrdi, ne vem, vsi zamujajo, full folka posod, vsi hupajo in to, ampak meni je bilo krajen, ker to všeč, ne. In v bistvu na koncu šel iz ful slaba odločitev do v bistvu ful dobro odločitev. Ne? In ta razpon v tem kratkem času se mi zdi, da v bistvu to je kar, tako bi rekel, neko naključje, ki mi je pol dal nek zagon za ajde, zdaj pa v bistvu mogoče sploh ni toliko slabo v bistvu biti v tujini. Ja. Pa ta prvi v bistvu, ki imaš ta prvi pogled ali pa prvo mnenje glede nečesa, a je slabo ali dobro, a ne, ker predstavljam si, ti si tja pršel, a ne, z nekimi pričakovanji, pol si bil tako, ko se kle vse dogaja, ne. Zdaj sem vse zajebil, zdaj bom, ne vem, tukaj ne vem koliko časa, ne, ampak pol na koncu se to transformira, a ne, v neki druzga. Se je transformira v neki druzga, može biti pač, može biti z odprtimi čuti in v bistvu vide stvari, probati videti take, kot so, a ne, pa tudi vedno nekako se v bistvu sprašovati, ok, a mi je to všeč, a mi to ni všeč, ne. Uh-huh. Ali nekako mi je nek koncept zasidran v glavi, da tako more biti, tako moram delati, s takim ljudi se moram družiti, pa v bistvu sploh ni to nekako, ko bi rekel, mojo odločitev, čeprav vemo o teh odločitvah. Zdaj, mislim, težko... Lahko tudi argumentiraš, da nič ni tvoja odločitev, ne? Uh-huh. Ampak so odločitve, ki nekako bolj čutiš, o teh si razmislil, ali pa temu si samo sledil. Ne? Ja, sigurno. In recimo zadnji sem v bistvu dost že nazaj sem prebral eno super, super, v bistvu samo en stavk se mi usidril v spomin. Da najbolj, kako lahko človeka spoznaš, pa se v bistvu pogovarjaš, je, če ga vprašaš zelo preprosto, kakšen je tvoj odnos do neke stvari? Uh-huh. Recimo, kakšen je tvoj odnos, ne vem, zdaj sem jaz se pogovarjal o tujini, lahko pa rečeš, kakšen je tvoj odnos do koncepta, ne vem, staršev, ali pa do znanja, ali pa odnos do partnerstva, ali pa odnos do dela, do denarja, ne? Uh-huh. In potem se samo v bistvu pogovor razvije in v bistvu vidiš, kako je bilo v preteklosti, kako je bilo v sedanjosti, kako ta človek gleda na to, pa tudi vidiš, kaj ta človek v bistvu pove, ko mu daš neko istočnico. Recimo odnos do denarja. Ne? Zelo širok pojem. Ne? Kaj si bo zbral? Ne? In v bistvu, ker sem se mi da dogovarjala v bistvu za ta termin in na koncu je padel večer, sem jaz razmišljal, da dejansko, zdaj smo mi vsi stari nekako 30 let, ne? Uh-huh. In zdaj imamo že v bistvu neko sliko in neke spomine, ki lahko primerjamo, kakšen je bil naš odnos, ali pa odnos, ki se ga spomnimo mogoče drugih ali pa medijev, do neke stvari, ne?
Pa kako se je to transformiralo čez čas. Kako se to transformira skozi čas. Ne? In v bistvu tukaj imaš lahko full enih opcij, ne? Ampak recimo ene takih, ki so vsem skupne. Ne? Recimo delo, lokacija, zdravje, denar, recimo to. Ne? To je vsem skupno, starši. Ne? Recimo, kako se je to spreminja. Ne? In v bistvu nekako je tudi zanimivo gledati, ker ko si enkrat 30 let, ne, recimo, jaz sem bil letos, sem nekako občutil tako na teh 30-kah, da je bilo mečkan tako bolj retrospektivno, mal bolj memorable. Ne. Mal bolj se je folk v bistvu potrudil za neko zabavo in tudi kakšni govori so padali in to. Ne. In tudi to se upada za tem, da v bistvu nekako možgani se ti razvijajo. Včasih so mislili do 20 leta, ne? Ampak so v bistvu do 30, oziroma še pol se neki deli v bistvu razvijajo. Ne? In ti rešil odrasu postaneš, kaj se recimo sta 30. Ne? Je to neka taka recimo točka, ki lahko zdaj recimo pogledava za nazaj, kako v bistvu so se te naši odnosi do različnih konceptov spreminjali tekom časa. Ne? In a bi si zbral neko mogoče nek koncept, ki ga pogledava malo bolj podrobno. Ja, ki si govoril, jaz tako na ta način nisem nikoli razmišljal, ne? Ampak tako, če se čisto vprašava, tako kva je odnos, ne? To je v bistvu čist vse, kar ti zaznavaš v svoji zavesti, ne? Zato, ker si ti ja. Občutek sebe, pa nekaj drugega, ne? In vmes je odnos. Ja. Ne? Ja. In to je, v bistvu govoriva o čisto samo, ne? Razen v nekih izkušnjah, kam ni tega. Do neke osebe, oziroma do nekega koncepta, oziroma do nekega predmeta. Tako. Exactly. Ja. In kaj v bistvu se skriva vse, vsa sreča, vse trpljenje, vse vrednote, vse se skriva v misli, odnosih. Misli, spomini, ne? Vse rečeva, ne? Predvsem vrednote, ne? Če me potem... Odnos do vrednot. Evo, to. To bi jaz začel, stari. Odnos do vrednot. Dej, mami, pomagi, ker nisem čist... Ne moram dati v glavo tega odnos do svojih vrednot. Ne? Ker ti pač vrednote sam imaš. A veš, kaj mislim? Ne? Ti jih imaš. No, ampak sej, kjere vrednote imaš, kjere si imel, kako se spreminjajo, kako v bistvu ti to zastopaš in v bistvu argumentiraš, da zdaj imaš te vrednote, potem mora biti neka integracija nekih aktivnosti v tvojem življenju, sigurno, da lahko rečeš, to so moje vrednote. Ne? Ja. Se pravi, to ni kar tako, da vsak reče, to so moje vrednote, ampak v bistvu dejansko de facto niso, ne? Ja. Ker v bistvu tega ne delaš. Ne? Se pravi, v bistvu odnos do vrednot se lahko gleda zelo simple na splošno razmišljanje o kaj je vloga vrednot in kdo ti jih oblikuje in kako jih ti integriraš, pa kaj so te vrednote, ki si jih ti zberaš, pa v bistvu kaj to pomeni v vsakodnevnem življenju, ko so mogoče navskriš kakšne vrednote in to ti čutiš, a ne? In v bistvu pomoč sprejemati odločitve, ne? Recimo. In v takem smislu sem mislil, kako se je tvoj odnos do vrednot spreminjal. Ker verjetno, ker si bo star 5 let, nisi imel vrednot. Ne? Verjetno nisi imel. Pa si pa enkrat začel... Se je začel nalagati v bistvu. Ja. Software se je začel downloadati. A se spomnaš mogoče tvojega, bi rekel, začetnega razmišljanja o vrednotah, pa kaj so bile takrat? Ja, v bistvu spomnim se tega, da nisem razmišljal, kakšne vrednote imam, ampak sem jih sam imel. A ne? In to je bilo tako klasično... Mislim, iz tega okolja, kaj jaz prihajam v Ljubljani, tako neko tako blokovsko naselje, je bilo bolj tak survival, ampak ne v smislu, da boš imel za jest, ampak survival mal višji na Maslovi hierarhija. Ne? Se pravi, da boš imel službo, pa da boš plačan, pa da boš imel nekje za živet. Ne? To je v bistvu bilo vsem nam cilja. Ne? In vse to bazira na cashu. Ne? In vse se vrti okrog cashu. V mojih začetnih, kako bi rekel... v mojih začetnih letih, ali pa adolescenci, ne? In fokus je bil ful na temu. Ne? Se pravi, kaj, ti si potem se družil z ljudmi, ki si, ne vem, videl priložnost, da boš z njimi nekaj zaslužil? Ali... Ne, takrat nisem tako razmišljal. Mi smo bili pač neki fantje, ne? In pogovarjali smo se o tem, kako bi mi zaslužili cash.
kako bi mi do keša prišli. Okay. Ja. Okay. In keš je bil ful velika vrednota, ker si jo povezval s tem, a boš preživel ali ne boš preživel. Aha. Ali pa boš, ne vem, saj kakor toliko uspešen, aha, ali boš delal na građevini, recimo. Ne? Okay, okay. In pol iz tega izhaja, da sem jaz zbral poklicno šolo, ker sem mislil, to je šurtinga. Ne? Kot poklicna šola... Srednja zdravstvena. V času gimnazije? Ali... Ne, ja, nisem v gimnaziju. Mislim, sorry. Srednja šola. Tako, una obdobja. Tako, ja. In to je, ta odločitev izhala iz te vrednote, lahko rečeva, ne? Okay. Ker sploh ni bila moja. Evo, super, stari. Zdaj gre pa lahko specifično. Jaz veš, da ena izmed mojih karakteristik je, da se hiter navdušim za nekaj, ne? Tako, brez logika. Lahmova therapy session. Jaz malo spijem, pa grejo malo čez moje pene. Ne. Zdaj takole, ne? Super, da si to spomniš, ampak, a misliš, da je, oziroma, a si imel ti kakšno vlogo pri tem dojemanju, da se vse vrti okoli keša, a dejansko je bilo to toliko v okolju, da skoraj nisi mogel zbežati ven iz tega? Jaz zdaj sem zbežal ven iz tega, ampak jedva. Se pravi, zelo, ta hodnik je bil zelo ozek, no, tako bi rekel. In to je ful okolje te pritiska, ne? Obe steni sta okolje, ne? Ali so ena stena so starši, ena stena so pa pač friendi, ne? In zelo težko, zdaj, ko za nazaj gledam, se je bilo izviti iz tega ven, ne? Iz tega molda, jaz temu vedno rečem, da si v modu scarcity, ne? Yeah. Ker ti v bistvu, tvoj default je jeba bo, težko bo, pa nekako moram preživeti, ne? Nisi pa tako, nisi abundance je, ja. Nisi tako, v svetu je zame ful priložnosti, nimaš tega mindseta. Ja. Strah imaš, te ima, ne? Ja. Zato, ker te malo te starši s svojimi traumami strašijo, ej, moraš delati šolo, veš, to bo jeb, veš, on, njih tudi strah za tebe, ne? Ja. Da bo imel enega faliranca. A ne? In to dobivaš skozi malo podtalno, ne? In to, kar si vprašal, zelo težko se je izviti iz tega, ne? Tako ene taka srečna naključja, ene take točke, ki jim jaz rečem, ki te pol v življenju v drugo smer potisnejo, ne? In to imaš enormno srečo, da se ti to zgodi. In full folku se to ne zgodi, ne? In si ujet v temu scarcityju. Ja, to je zelo, ko bi rekel... In v mojem primeru bil to en moj friend, ki je bil malo starejši, ki mi je pa drugo perspektivo dal. Okay, okay. On je bil 10 let starejši od mene in on je drugač gledal na svet. Aha, ne? In jaz sem tako rekel, aha, sploh possible je tako gledati na svet, ne? Aha, da sem sposoben, da grem na faks, recimo. Ne? Ja, se pravi, kdo ti oblikuje pogled na svet oziroma kaj so ta dominantna perspektiva in mogoče smo se tukaj pač fokusirali na vrednoto, ki pol pogojuje, kako ti gledaš na stvari. Recimo, pri men, jaz sem v tem pač dost, bi se starejši, ko postavim bolj, razmišljam, kakšna je ta pot zdaj bila za enkrat in v bistvu, kako je si je nekaj sledil, ne? Se lahko dejansko kaj od tega naučim, ali lahko v bistvu rečem, kaj je imel velike, ko bi rekel, velik vpliv. Ne? In jaz se spomnim že zelo, zelo tako zgodi, da recimo vrednote, ki sem jih jaz dobil, več ali manj so bile pogojene z ljudmi, ki sem se družil, ne? In seveda je to na začetku družina. Ne? Ne vem, moji starši, moja sestra, moj brat, pa tudi sošolci in tako. Ne? In pri nas oziroma na splošno nikoli ni bil denar ena vrednota, a ne? Recimo. V smislu, da smo se potem mogli pogovarjati, da je to pomembno gledati, kako boš naredil, da bo zdaj dobil denar. A ne? Ni bilo, to ni bilo bistveno. V bistvu, veliko bolj bistveno je bilo, recimo, če pogledam iz strani moje mame, je bilo, a imaš občutek, da si zdaj naredil nekaj dobrega ali nekaj slabega. Se pravi, razmišlji o tem, a je to dobro, je slabo in ne reč, ja, glede na kaj, ampak dejansko se odloč, a je dobro nekaj ali nekaj slabo, probi razumeti in se v bistvu razloče stvari in posluši nekak svoj instinkt, ko se odločiš o stvarih. A ne? To je recimo mi dala mama. Medtem, ko recimo
brat še posebej, ne, mi je pa to vedno mislil, ko je on starejši, mislil svojo glavo. Ne, vedno mislil svojo glavo. Se pravi, noben ti ne bo neč reč, mislil svojo glavo. Ne. Jaz sem imel vedno, v bistvu, ko bi rekel, zelo, zelo nerestriktivno okolje. Vedno sem v bistvu lahko delal, kar sem jaz nekako hotel. Noben mi ni pogojeval stvari in tako naprej. Ne. In starši so videli, ok, tebi je v redu v šoli, to je ok. In se niso neko dodatno mi da nekega pressinga, ne, recimo. Ne. In ta zadeva je v bistvu pripeljala do tega, da jaz še danes v bistvu imam zelo visoko na moji listi to v bistvu vrednoto, da v bistvu se nekako se pove, kar sem mislil. Ne? Še v bistvu zdaj. Ne? Se pravi, že od tega nekega začetka se je pol v bistvu to samo nadaljevala. Ne? To je neka samozavest do tega, da se izraziš. Samozavest, ampak tudi v smislu, da najvišja vrednota mora biti tvoja vrednota. Moraš jo ponotrajniti. Ne? In ne nekaj, kar ti neko okolje da. Ne? Se pravi, tukaj denar je v bistvu samo neko sredstvo za neko v bistvu izmenjavo dobrina. Ne, tukaj, ne? In v bistvu, da ti gledaš to, kar ti delaš, zato da boš kopičil nek rekvizit, se mi ne zdi nekaj toliko zelo, zelo smiselno. Druga stvar, druga plat medalje je pa ta, da je v bistvu ti imaš lahko odnos do nečesa, ki ti pomaga pri ustvarjanju tega dotičnega predmeta oziroma produkta, kot je denar, ali ti pa ne pomaga. In to je recimo zelo pomemben, da v bistvu sam vsak pri sebi nekako poskuša razumeti, kakšen odnos ima recimo do denarja in kaj mu pomaga pri generaciji tega na dober način in v bistvu kaj mu v bistvu skozi daje neke blokade. Ne? In recimo, če jaz pogledam tako prav konkretno pri sebi ali pa pri komu, ki ga poznam, je doskrat kakšen tak v bistvu premisa, ta, ki ima denar, je zihar nekaj mogoče ukradil. Oziroma, nekaj je slabo naredil, denar je slab. Ja. To sigurno ne pomaga, da boš ti delil denar. Ne? Absolutno, da ne. Sigurno, da ne, ne. Po drugi strani pa tudi razmišljati o tem, ja, stvari so neodvisno od denarja in v bistvu ne rabim o tem sploh nič razmišljati, tudi ne pomaga, ker je modus operandi vedno je, ok, jaz nekaj naredim, to pol moram prodati, da dobim nekaj, da lahko nekaj kupam in tako naprej. Se pravi, treba je tudi, ko čist bi rekel, razmišljati zelo, zelo simplistično, ok, koliko jaz rabim, kako naj to zaslužim, kakšni poklici, kakšne aktivnosti so plačane, zakaj so plačane, kakšni ljudje načeloma imajo dostop do kapitala, ali pa imajo neke lastnosti, ki jim dajo možnost, da dobijo ta kapital in kaj kdo v bistvu, zakaj kdo neki plača tok, neki pa toka. Ne? Ker na podlagi tega se ti lahko odločaš, v kaj se boš profileril, s kom v bistvu se boš na koncu družil in tako naprej. Ne? In v bistvu, kaj blokira, se mi zdi tudi pri meni osebno, kaj recimo kdaj blokira mojo sposobnost, da v bistvu bi v bistvu bil še bolj finančno uspešen je, ker nekako včasih se mi zdi, da si mislim, ja, se v bistvu je to v bistvu nekaj taza, ker tega ne bom delil samo zaradi denarja, recimo. Ne? Ampak če rečeš, le, to je dobro plačan, se ti ne rabiš ozirati, ja, a je to zdaj dobro, da to naredim, ali ni dobro, rečeš, to je dobro. Plačan, jaz bom to šel delati in je to. Ne? In se ne sprašuješ preveč o tem. Ne? In v bistvu tukaj vidim, da nekako se mi zdi, kdo ima denar in kdo nima, je dost povezan s tem, kako gledajo na ta koncepcijo. Ne? Kaj danes je velik ljudi, ki si omenil, da sovražijo koncept prvo kapitalizma. Ja. Sovražijo ljudi, ki so v tem sistemu uspešni.
Ampak se mi zdi, da doskrat v večini teh primerov je v bistvu, da aha, tukaj je en game, ko se mu reče kapitalizem, jaz v temu nisem uspešen, zato bom zato moram sistem dati dol, zato da jaz sebe dam gor, svojo vrednost. A ne? Oni v bistvu sami igrajo nekaj drugo vrsto igre. Oni igrajo statusno igro. Ne? Ka s tem, kaj ti rečeš, slab je on, ki zasluži denar, rečeš, jaz sem pa dober, ki tega ne delam. Ampak ti v bistvu tega ne moreš delati in to ti se zavedaš, ti imaš drugačne karakteristike, ki ne paše v ta sistem. In potem ti igraš status game in ti pa rečeš, a ne, jaz sem boljši od teh ljudi, ki ta game igrajo. Ampak ne veš pa, da ti igraš samo en drug game. In to je, da ti sebe daš moralno nad njih, a ne? Ja, če veš, kaj mislim. Vem, kaj misliš, Sem niti bilo všeč, kako sem artikuliral. Ne. Je bilo kar čist v redu, sicer pa, ko bi zato pisal. To je en fenomen, ki je dost globalen. Ne? In to je vedno zelo zanimivo gledati globalne fenomene, ker ti pokažejo nekaj, kar je očitno lastnost zelo tudi drugačnih kultur, oziroma nekaj, kar ima možnost prenašanja zelo čez države, čez režime in tako zelo v bistvu neki, ko bi rekel, če bi en Marso zdaj prišel in bi rekel, dejmo opisati zemljo, ti ne bi opisal nekaj, kar je samo v Egiptu, a ne? In ti ne bi opisal nekaj, kar je samo v Sloveniji. Bi pa mogoče opisal nekaj, kar ima dejansko neko evolucijsko razlago celega planeta. Ne? Kaj je univerzalno. In, tako. In ta razlaga evolucijska, v bistvu v tem konceptu, recimo, ljudi, ki so proti sistemu, a ne, je, da dajmo si zelo simplistično zamisliti tri sloje družbe, ok? Za voljo argumenta. Visok sloj, oziroma najvišji sloj, srednji sloj, pa v bistvu nižji sloj. Ampak, a lahko tukaj samo vprašam, a tukaj misliš glede na kapital ali pa na zmožnost zaslužka, ali misliš statusni game? Rečmo kapital, možnost, zaslužka. Ok, se pravi v tem kapitalističnem sistemu. Ja, okay. Okay. In v kapitalističnem sistemu, tako. Okay. Imamo tri te kaste. Okay. To je samo simplistično zavolj argumenta. Okay. Zdaj, ta visoka kasta, ona hoče ostati na oblasti. Okay? To je jasno. Oni pač hoče, oni so že tam, najbolj se imajo lepe hiše, počitance, veliko hrane, ful so, ne vem, vitalni, dolg časa živijo in tako naprej. Dober life živijo. Dober life, ampak seveda oni hoče ostati na oblasti. Te, ki so pod njimi, se pravi srednja kasta, hoče prijeti na oblast. Okay? In srednja kasta, kako ona hoče prijeti na oblast, je da našunta spodno kasto, mi smo ful boljša kasta za vas v spodi, dejte nas podpret. Okay? In pol oni jih našuntajo in v njih podprejo in nekak pride visoka ta srednja kasta na oblast. In to je vedno neko trenje in visoka kasta zgubi in gre v bistvu v srednjo kasto, srednja pride na oblast. Ta, zdaj, ki je na oblasti, je ista kasta, v bistvu ista, isto se dela, se pa nič ni drugač, spet imaš eno višjo kasto, eno na sredini, eno v spodi, point je pa to ta, da te, ki so v spodi, so pa vedno v spodi. A ne? Se pravi, to se vedno, ta dinamika se konstantno samo menja. Se pravi, ta v bistvu koda, ki sem jaz tukaj orisil s temi tremi kastami, vela za vse te proteste. Či simple bomo rekli, levi, desni, eni so na oblasti, eni niso, hočejo prijati in oni, ki niso, šunte une v spodi, da so boljši kot oni, ki so gor in potem se malo spremeni. In to je cela ta politična dinamika nekak kapitalizma. Ne? Ampak folk itak vedno protestira, tisti protestirajo vedno, ker dejansko jim nekaj v bistvu manjka, ne? Resno v življenju. A ne? Ti, če boš ti nekaj ful zaslužil,
ti ne boš šel na protest, razumeš? No, pa se zdaj se to že vidi, recimo, protesti so, potem je pa en dan dež, pa ni več protestov, ne? Tako da ni več, hočem samo to povedati, če bi bilo zelo, zelo bad, bi bili protesti tudi ob dežju. Se strinjava. Ti bi hotel svoj glas izraziti kljub temu, da boš mogel dežnik imeti v roki. Ker ti je to bad. Ja. Zdaj pa, ko je dež, ti je to manj lagodno, a ne? Niti pa tok ne lagodno, da bi šel to spreminjati, ne? In tukaj se, a veš, ful, saj z mojega vidika, se ful pokaže, ne? Uh-huh. A veš, kaj mislim? Ne? Ja, ampak se, sem, konkretno te protesti se vemo, kako so organizirani, a ne? Ti imaš eno dejansko zelo ekstremno pozicijo, ki jo eni ljudi podpirajo, a ne? Uh-huh. In oni so res aktivni, aktivisti. Uh-huh. Pol so vsi, ki jim je to malo mal zanimiv, se prilepijo. Uh-huh. Se pravi, malo pijo, malo to. En pa tudi to koordinira pa šiba po socialnih omrežjih. Ne? Uh-huh. Se pravi, jaz, ker sem bil ne, pred dvemi leti v Parizu, je bil eden izmed unih rumenih jopičev vikendov. Ne? Ker uh-huh. so oni rumeni jopiči... Javna uprava. Ne vem, kdo pa... Je protestiran, ali ne? Okay, yeah. To so neki protestniki javna uprava, pa to so bi že vsi drugi in sem imel neko uniformo, tak rumen, delovski jopič, no. Uh-huh. In to so zažigali svašta na ulicah. A ja, to se spomnim. Ja. Ampak ti imaš proteste... Anarhija, ja. Ti imaš proteste čist posod in potem se lahko vprašaš, dejansko, kaj v tem sistemu našem je v bistvu neki, kar se bi lahko spremenil in če bi imel zadostno podporo in neko, neka, nek veter v jadra bi v bistvu lahko tukaj v tem sistemu nekaj konkretno spremenil. To, o tem se bi mi mogli v bistvu pogovarjati, ne pa o tem, kaj je slabo samo. Vedno, kar je slabo, imej tudi neko solucijo oziroma dej neko konkretno alternativo. Ne? Hmm. In meni osebno se zdi, da te alternative še enkrat resno v bistvu za enkrat ni, ne? Ampak mm-hmm. to so se že tudi enkrat pogovarjali, da kaj se misli, da bo največja sprememba v bistvu tem stoletju bo, da bo nekak sprememba iz kapitalizma v neki druzga. Ne? Mm-hmm. In bo potem rekel, ok, imeli smo neko komunistično dobo, imeli smo neko kapitalistično dobo, zdaj imamo pa neko drugo dobo. Ne? Absolutno. Ampak bo imela zametke kapitalizma vsem. Zato, ker kapitalizem je nekaj, kar vidimo v naravi, ne? A veš, ti imaš v bistvu vrste, tekmujejo med sabo in tista, ki je najbolj prilagodljiva na okolje, preživi in da svoje gene naprej, ostale pa odmrejo. Ne? In zdaj, kaj gledaš kapitalizem, je to pač čist alokacija produkcijskih sredstev. Ne? In ene firme to boljš delajo, ali pa eni posamezniki, ki furajo firme, to boljš delajo in preživijo in so nagrajeni. Ne? In pol delajo še več inovacij. Ne? Jaz mislim, da to... Ta osnovni koncept kapitalizma, ta, ki deluje, to bo še dolg časa, tako. Treba ga je pa popravljati za te eksternalije, ki nastanejo v kapitalizmu, ne? Ki imaš pa v bistvu, ki gre sta politika, pa kapitalizem skupi v pojslo, ne? A veš, to je pa treba po moje sanirati, pa korupcijo, pa tako, ne? Mm-hmm. To je pa vse, kar povzroča, da produkcijska sredstva niso optimalno razporejena, ne? In potem kopičenje nekega kapitala, s tem, ko se kopič kapital, se kopič moč, s to močjo še bolj vplivaš na alokacijo sredstev, ne? In to je v bistvu treba sanirati. Ampak ta osnovni koncept kapitalizma, jaz nisem še slišal argumenta dobrega od ljudi, ki so proti temu, zakaj to ni dober, ker očitno deluje, a ne, čez celo zgodovino 20. pa zdaj, tega kratkega 21. stoletja, vidimo, da v bistvu deluje, standard se zboljšuje vseh na zemlji, a ne, ne sicer po istem pejsu, ampak dviguje se najnižji sloj in to je ful pomembno, ne. Zdaj najmanj ljudi umre od lakote, najmanj ljudi umre od bolezni, najmanj ljudi umre zaradi vojn, ne. In to je vse v bistvu posledica tega sistema, ki pa ni perfect. In tukaj trčimo ob človeško naravo, ki išče perfection. A ne? To je pa bug v našem sistemu. Zanj sem se pogovarjala o budizmu, ne? Pa si rekel, da je natek. Ampak jaz mislim, da to, kar je Buda odkril, je ta bug v naši zavesti, v naši naravi
In je, to je to, da smo mi sposobni simulirati prihodnost ali pa simulirati tudi sedanjost in pol našo simulacijo primerjamo z dejansko realnostjo. In vedno je lahko simulacija boljš. In večja, kaj je ta razlika, večje nezadovoljstvo. Uh-huh. A ne? In to je bug v našem sistemu, okay. Ki iščemo perfection. Ja, se pravi, seveda je vedno isto percepcija, uh-huh. Percepcija, kaj je zdaj dober, kaj je slabo. Ali pa je, fokus je v bistvu na ključna slabo. Tudi za, ko bi rekel, občutke pomankanja, grenke občutke, da v bistvu nekaj ni prav v ni prav, svetu, ni ali dovolj, pa, da ja. Se ti ni nekaj pravično zgodilo, ali pa tako naprej. Ne? Tako. In zdaj, kaj je ta percepcija? Ta percepcija je, kaj je zdaj pomankanje v primerjavi s čem. Ne? In uh-huh. Če imaš ti neko stanovanje in v bistvu greš lahko na dopust 2 dni na leto in ne vem, ni nobenih vojn in imaš dost zajez, to je včasih bil privilegij, ne? Danes je pa kar naenkrat pomankanje, če nimaš, razumeš, svojega stanovanja, hudega, če v bistvu nimaš, ne vem, dela od doma, možnega in tako naprej. Se pravi, ta nivo, da je folk nezadovoljen, se s tem, kaj je vse vidno, kako drugi živijo viša. Ne? Ja. In pol ni fair, ker drugi ja. To imajo, jaz pa ne. Recimo. Ampak dejmo zdaj nares en v bistvu en mentalni eksperiment. Čisto na hiter, kaj je sploh možno v idealnem svetu. Okay? V smislu, kako bi lahko folk živel. Ja? Dejmo si zamisliti, da v bistvu noben več ne dela pod 30 evri na uro. Ali pa 20 evri na uro, recimo. Ne? Uh-huh. Po današnjih cenah. V Sloveniji ne dela, ja. Recimo. Da noben več ne dela, ker v bistvu ne rab, ker ima denar. Uh-huh. Ker ima nekaj denar, ker reče, zakaj bi jaz delal za to malo delo, pa zakaj bi, ne vem, pucil ceste, zakaj bi, ne vem, odnašal smeti, zakaj bi delal v baru, zakaj bi milijon stvari delal, če v bistvu ne rabim delati. Vsak ne rab teh stvari delati, velika večina ljudi ne dela stvari, ki jih ne rab delati. Ne? Uh-huh. In kdo bi pol to delal? Kdo bi pol to delal? Če bi kar naenkrat imel vsi denar. Kdo bi pol to delal? Jaz pa ti, pa vsi ljudje okoli nas živimo lahko na nekem nivoju in se imamo fajn in imamo čiste ceste in pada sneg in imamo spet čiste ceste čez 2 uri in pride avtobus točno in milijon enih stvari. In gremo na letališče in tam en me lepo čekira karto in vse to, vse deluje, zato, ker eni ljudje delajo poklice za neko vsoto, ki v bistvu veliko ljudi bi tudi rekel, jaz tega sploh nikoli ne bi delal. Uh-huh. Ampak eni to delajo. Ja. In zato sploh deluje vse tako dobro. In zato imamo mi kakovost življenja. Ker nekdo ne najde boljšega šihta kot to, ki dela, ampak ti to rabaš, da greš po zim z avtom po cesti, da greš v bistvu v bolnico in imaš medicinsko sestro in tako naprej in tako dalje. Ne? Mogoče, to je vse res, ampak inovacije še zanemarjaš. Eto. Technology. Eto. In to je pa druga pole, se pravi, to sem hotel zdaj opisati. Drugo pole je pa, da samo, kako bomo lahko mi bolj živeli vsi, je res bistveno bolje, samo na način, če bomo v bistvu inovirali. Automatizirali te aktivnosti, ki jih te ljudje delajo. A ne? Oziroma se v bistvu bojo nekak... Veš kaj, se niti ne rabiš automatizirati, ja. Ker recimo včasih, ko si predeloval hrano, si mogel biti na tleh, pa z roko kopati stvari, pa poberati stvari, ne? Zdaj pa pač isto mora en delati na kmetiji, uh-huh. Ampak je v stroju noter, pa yeah. Je v bistvu boljši kval, mislim, lažje je delati, ne, ali pa bolj prijetno je delo, manj je fizično yeah. Naporno. Ne. Tako da tudi to, ne, ni tako, da noben ne rab delati, pa totalno automatiziraš, ampak olajšaš dela. Ne. Seveda, tendenca je, da v bistvu ne rabimo nič delati, pa se vse naredi. A ne. To je pač, to bi bo pač temu mi stremimo. A ne. A jaz ne bi tako rekel, mogoče sam, da bolj natančno rečeva,
da ne bi noben rabu delati del, ki jih ne želi delati. Še vedno pa je zelo pomembno delo. To je pol druga stvar. Ker to, da ti ne, da ne delaš, pa noben ne dela, to je depressed society. Tako, tako. Da v bistvu noben ne rab delati stvari, ki mi noče, vemo, kako ja. Se naredijo, da lahko dela nekaj drugega. Ja. Da lahko nekaj drugega ostvarja. Tisto, kar on uživa v tem. Eto. In zdaj v bistvu vidiš ti, da mi smo ful velik stvari naredili možne in cenejše in boljše, kakor so bile. Ale? Uh-huh. Milijon stvari. Se pravi, družba gre v tem smislu na bolj. Ne? In če mi gledamo neko daljše časovno obdobje, se mi zdi, da v bistvu smo nekak na pravi poti. A ne? Uh-huh. Ampak za vsakega človeka posamezno je to daljše časovno obdobje zelo težko internalizirati in reči, ok, kako se mora svet vrteti, da bo čez 100-200 let tudi boljši in jaz podpiram to direkcijo, čeprav nima nobenega konkretnega vpliva na dons. Folk gleda pa dons kratkoročno. Firme gledajo, razumeš, 3 mesece vnaprej ene firme, a ne? Recimo, moja firma, razumeš, je... Četrt leti. Je od dons na jutro, v bistvu, ne? Se pravi, koliko bomo mi naredili dons in če ga lahko naredimo dons več, bomo vzeli to opcijo, ki bo dons naredili največ denarja, ne? Recimo. In v bistvu ta kratkoročen pogled zamegli v bistvu ta prava percepcija res, kaj je pomankanje, kaj ni pomankanje. Ne? In se mi zdi, edina prava solidarnost, ne? Kaj tukaj gremo tudi solidarnost med različnimi interesi in družbenimi skupinami, višji nivo, srednji nivo in tako naprej, edina prava res solidarnost je ta medgeneracijska solidarnost, ne samo v smislu, ali pa sploh ne v smislu ljudi, ki don živijo, ali pa ljudi, ki prihajajo. Ki v bistvu danes sploh še ni. A ne? In mi moramo take odločitve sprejemati, da v bistvu bomo medgeneracijsko v bistvu bili solidarni. Se pravi, da bo tu za ene bolj, ki bojo prišli za nami. A ne? Uh-huh. In v bistvu ta mindset shift je pa zelo, zelo, ko bi rekel, zelo se še ni naredil, čeprav se velik denarja začel investirati v tako imenovano, ko bi rekel, dolgoročno vzdržnost. Trajnostni razvoj. Trajnostni razvoj, ne? Ampak ta, da dejansko začneš mindset tako delati, da v bistvu rečeš, ja, kaj je dober za prihodne generacije, jaz za tem stojim in to bom jaz razvil, ne pa, da ti konstantno uletava ena v bistvu, ena taka lepa vila, ki ti reče, ja, danes, veš, boš pa tukaj dubo več narje, če boš to naredil. In potem ti rečeš, se v bistvu ne vem čist, kaj točno je dolgoročno bolj, ampak je svem točno dober, da danes bom zato dobil več narja. In potem greš takoj, nazaj te ta lepa vila premam in spet si v istem hakelcu, kaj je danes najbolj zadelati. Ne? Mislim, kaj danes naredi največ denarja. Ne? Se pravi, rabeš imeti neko samozaves in razmišljanje, ki ti omogoča, da vse te ko bi rekel, skušnjave daš na stran. A ne? In se zares odločiš na podlagi enega odločitvenega modela, ki je v bistvu res tako dolgoročno naravnana. Ne? No, se, ampak to sem hotel reči, ti si zdaj ful govoril o tem, kako bi mi materialno izboljšali naš life. A ne? Ampak mi vemo, no, ne vemo čist tako, ampak če malo pomisliš, pol vemo, ne, da to, kaj je v bistvu sploh naš goal? Ne? Naš goal je imeti polno srečno življenje s čim manj trpljenja. Ne? To po moje bi vsak podpisal, ali pa večina bi podpisala. Ne? Zdaj pa mi živimo drastično boljš materialno, kakor so živeli, ne vem, v zgodovini. Ja. Ne vem pa, če lahko rečemo, da smo ful bolj srečni zaradi tega. Ne? In se pravi, mi imamo zdaj en goal, ki rečemo, dajmo mi olajšati si life, dajmo imeti čim več dobrin, ki so čim cenejše, čim boljši iPhone, s čim boljšo kamero. Ne? Ampak to mi vemo, da nam ne prinaša zadovoljstva, ne? Ker it's never enough. A ne? Ja. To je ta klasično. Ne? In pol, jaz mislim, da se moramo malo ustaviti, ali pa vsak sam se mora ustaviti.
pa res pogledati, katere stvari pa mi dejansko povzročajo zadovoljstvo v življenju. Ne? In ponovat so to bolj take, a veš, friendshipi, familija, partner, takšne stvari ti prenašajo zadovoljstvo. Ne? Tukaj imaš pa pol te odločitve, ki si rekel, bom dobil več denarja ali ne. In pol hitro skočeš na to. Ja. Zanemaraš pa v bistvu, kaj vse bo ta odločitev povzročila v tvojemu življenju holistično. In jaz mislim, tukaj kot družba ne gledamo holistično. Ja. Gledamo zelo, zelo osko. Ne? Dobro je imeti več dobrin, ki so cenejše. To pač rečemo. A je to res? Kaže se, da ne. Ne? Mislim, ok, tako ne. Zdaj, tukaj si veliko stvari omenil, jaz se bi samo osredotočil na recimo, kaj ti prinaša zadovoljstvo. Ena zelo, zelo simple, oziroma zelo preprosta, pa učinkovita stvar je, da ko delaš aktivnosti, si mogoče vzameš kakšen moment časa ali pa celo nek zapisuješ, imaš nek sistem, ki si to lahko zacahneš. Kako si se počutil po tej aktivnosti ali pa med to aktivnostjo? Prav konkretno po aktivnosti greš in rečeš, šel sem recimo laufat ali pa na basket ali pa sem se družil s prijatelji, sem igral karte ali sem šel pa ne vem, v kino in to in to. Prav reči, ok, a si se počutil v bistvu dober, sploh, ker se druže z ljudmi, sploh, to je v bistvu ena taka stvar, ki rečeš, kako sem se počutil ob tem človeku, kako se počutam ponavad, ker sem v njegovi v bistvu družbi, ne? In tukaj rečeš, aha, počutam se dober, ali pa v bistvu se počutam sploh dober, ker to delam, zakaj to delam sploh, a ne? In pol samo te aktivnosti mečken skalibriraš, da več delaš tistih, ki se počutiš dober, ki veš, pa manj tistih, ki se ne počutiš dober in bo že, tvoje življenje bo v bistvu že boljše. A ne? A se strinjam, ja. In se v bistvu sploh ne rabiš ukvarjati, kaj je tvoj cilj in v bistvu tako naprej. Zdaj, vse te stvari, ki so daleč v prihodnosti, so redko se sploh zgodi, da ti res lahko neko pot vodiš na podlage nekega res oddaljenega cilja. Doskrat je to bolj nek tak slalom, ki ima v bistvu postojanke in se samo fokusiraš na naslednjo postojanko in če se fokusiraš na naslednjo, pa naslednjo boš enkrat tudi prišel do enega cilja. Ne? In v bistvu, kako recimo narediš nekaj, ker se ti zelo, zelo oddaljeno, recimo, ne. Ne, recimo pred 10 leti se bi meni zdel zelo oddaljeno, da bi rekel, da v bistvu zdaj, ne vem, sem v Cirihu in v bistvu imam eno dobro službo in v bistvu imam punco in tako naprej, bi rekel, kje sem zdaj tukaj, jaz zdaj živim pri fotru doma, a veš, ne. In pol v bistvu samo se fokusiraš, ok, na naslednji mini cilj, ko v bistvu ga imaš, a v bistvu delam maksimalno dobro za ta samo naslednji cilj. V aktivnosti noter. Ali si, se pravi, imaš optimalno energijo, si res noter, ali se skozi nekaj sprašuješ. Sam fokus del to, ne? In pa gaš v naslednji cilj. In pa spet v naslednji cilj. In tukaj se mi zdi, da v bistvu prihaja bolj neko zadovoljstvo je v aktivnostih samih, absolutno. Kot pa v neki vseganju cilja. V nekem vrednotenju trenutnega položaja. In ti rečeš, ok, trenutno moj položaj je, ali živim v mestu, ko hočem, sem stabilen, tam sem srečen, ali imam partnerja pa prijatelje, ki hočem, ali ne, imam dober odnos z družino, sem na delu zadovoljen, imam zdravje in potem so v bistvu že to delo, partnerji, v bistvu friendi, odnos, ja. Lokacija, pa zdravje, so 4 neke komponente. A ne? In ko ti se v bistvu v vsakem trenutku, ko si, se rečeš, o, freeze, in se sistem freeza, in rečeš, no, kje so zdaj te 4 komponente, in lahko racionaliziraš v bistvu, a je v redu, ali ni v redu, a ne? In boš rekel, v bistvu vse je v bistvu sploh ni toliko slabo, ampak to ti ne bo prinašal zadovoljstva. To bo samo en check. Realignment ali pa en check bo, v bistvu, kaj se res zgodi. Samo zadovoljstvo pa prihaja skozi aktivnosti, recimo znotraj aktivnosti. Recimo jaz v bistvu sem to začel malo bolj, ko bi rekel,
ozavestiti, kako se počutim med aktivnostmi ali pa po aktivnosti. Ne? In sem opazil, recimo, jaz igram basket 5-5 enkrat na teden. Ne? V dvorani z friendi. Ne? Uh-huh. In jaz uni uri pa pol, ki mi to igramo, sem čist noter v aktivnosti. Uh-huh. Pomeni, kričim, uno, delegeram, uno, tečem. V flovu si, ja. Vse sem čist v flovu in v bistvu se fizično rekreiram, imam neko interakcijo s prijatelji, malo tako v bistvu konkurence, take zdrave, in v bistvu se potem se počutim super, a ne? Uh-huh. Potem se recimo deram in ne vem, nekaj sem falil in vzamem žogo in nabijam v strop in se, veš, razjezim in to jezo in to v bistvu neke mogoče občutke, ki so zatrti, dam skozi to rekreacijo ven, a ne? Uh-huh. In to seveda je dober, a ne? Uh-huh. In v bistvu take ventile oziroma take zadeve je nekako treba imeti v bistvu skoraj na urniku, a ne? Ej, lepo si to ful povedal, pa ful se strinjam s tem. Sploh to, kar si rekel, da je v sami aktivnosti že zapakirano zadovoljstvo, uh-huh. ampak je zapakirano brez razmišljanja o tem. Brez razmišljanja, tako. To mi je bilo pa všeč, kar si rekel, da se vsake tok časa narediš ta friz, uh-huh. pa vidiš, kje si, samo zato, da lahko kurs popraviš. A veš, da rečeš, a jaz hodim v pravo smer in to je nujno potrebno. Ti moraš, nujno potrebno moraš imeti zastavco nekje v daljini, da vidiš, kam se sploh premikaš. Ampak ni, moraš pa vedeti, da ni fora v tej zastavci, ampak da je fora v poti do te zastavce. Ja, in ti rabaš one umesne za zastavce postaviti, ja. Da vidiš, kaj je sploh pot. Ja, mislim, da bi sploh vidiš, a se premikaš ja, na bolj ali na slabš. Ja, mislim, ja, ja. In ja, ampak tudi recimo te štiri zadeve, ne, čist to v bistvu, enkrat sem se spuncil dosti o tem pogovarjal, ne, v bistvu to ona nekako tako osmislila. Se pravi, zdravje, odnosi, delo, pa lokacija. Ne. Lokacija? Lokacija. Zdaj pa zakaj? Kje ti živiš? Ali ti živiš v Ljubljani? Ali si skozi nekje, ali si pol, ali imaš punco v Minknu, pa tukaj pol in tako naprej. Rabaš ti stabilnost v nekih elementih, da lahko en element spremeniš. Mm-hmm. Razumeš? Se pravi, če ti kar enkrat vse spreminjaš, mm-hmm. je preveč. Mm-hmm. Je preveč impulzov, preveč stvari zadelati, kaos v glavi, cel si nestrpen, jezen, kako boš to naredil, strah te je. Razumeš? Znači, 3+1 model je najboljši. Imej tri stabilne ali pa imej tri, ki jih ne spreminjaš, uh-huh. čeprav ti moče niso optimalni, pa se fokusiraj, da boš enega spremenil. Ne? Uh-huh. Recimo, prideš ti v eno novo mesto, kjer si se rešel s fantom ali pa punco in še pustil si s tem službo in ti ga najetra v eno mesto drugo in hoče sam nekam iti in si se odločil, da nekam greš in greš v neko novo mesto. Okay. Uh-huh. Kaj si ti vse spremenil? Relationship si spremenil, se pravi odnos, spremenil si lokacijo, nima službe, upam, da ima vsaj zdravja, ne? In tako naprej. In v bistvu, vedno je dober stvari izboljševati. Uh-huh. Če vidiš eno lokacijo, ki ti je boljša, pej tu uno mesto živeti. A ne? Če ti vidiš, da ne vem, tvoja punca, tvoj fund nekaj ne štima, razmisli o tem, ampak če rabeš spremen, a ne? Isto služba, recimo služba, folk najbolj tako kar pogosto spreminja, oziroma dost, bi rekel. Ja, sploh napram lokacija na splošno niti ne tok, ja. Služba pa kar na 2-3 leta se pa spreminja ja. In v bistvu, ko ti to spreminjaš, ti bo pomagal, da so ostali stabilni. Ker jih ne boš rabil spreminjati, ker v bistvu so tam in ti eno spreminjaš. In potem skozi rečeš, ok, služba je tukaj, bom nekaj spreminil, bo bolj. Ok. Potem pa rečeš, aha, zdaj pa hočem, ne vem, zdravje šepa. Zdaj ima pa hudo službo, ampak ful delam. In pol ne moram biti več na basket. In doskrat se ti v življenju zgodi, ker ti gre ena stvar ful dober, ti pol ena stvar več ne gre tako dober, in mogoče ni to čisto povezan, ampak ima nek vpliv. A ne? Se pravi, ni sploh slabo, da imaš skozi občutek nekak, da v bistvu nekak nekaj bi lahko popravil. To je čisto normalen občutek. Da ja. Pač nekak, ajš, in v bistvu se ta ringašpil se vrti, in uno, a veš, uno igro, whack-a-mole, kaj je igra, ker ti pač nekaj zleze ven in moš pač da dol. Uh-huh.
In kadaš to nekaj dol, bo nekaj drugega zlezel ven. In skozi bo eni problemi, skozi bo eni problemi. In je fora, da če se ti prideš v bistvu na nek nivo, ki razumeš, da življenje je problem, a ne, nasplošno, in probi ga jih rešvati, dub zagon, ampak ne pričakovati, da kar naenkrat ne bo nobenega problema. Skozi bo nekaj problemi, a ne? Sam loti se jih ne preveč naenkrat, pa loti se jih na v bistvu res nekak ta prav holističen način in ne neki površinski. A ne? Ampak vsak človek ima probleme in skozi so neki problemi. A ne? Zapravo, to je v bistvu nekak, kako se sooča z njimi, je v bistvu neka lastnost, ki jo ti lahko ki lahko to v bistvu lastnost piliš, a ne? Ti si lahko v tem vedno boljši. In pol, ker naenkrat recimo se ti stane 40 let in imaš dva froca in imaš firmo, ki ima 100 ljudi in imaš to in imaš to in ker naenkrat lahko to delaš. In kako bi si ti lahko razmišljal, da boš ti to delal, ki si stane 18 let? Zelo težko, ampak zakaj si spok zmožen toliko veliko stvari delati, oziroma nekako met v nekem balansu, je zato, ker si pil lastnost reševanja problemov. In v bistvu greš na višji nivo reševanja problemov. Se pravi, ta nekak igra življenja, da ti ni nekak dolg čas, je fora, da mora biti skos glik za dost težko, da ti je zanimiv, ampak spet ne pretežko, da bi trpel. In v bistvu je fora, da vedno greš gor in ko si na enem super Mario tu, greš, malo je v bistvu prelahko, greš na višji nivo, ampak ne trpiš. Ampak v bistvu uporablja svoj nivo te lastnosti reševanja problemov. In v bistvu to je tudi ena stvar, ki lahko gledaš, you know, se pravi, kako greš skozi življenje. A rešuješ kompleksnejše probleme, ali si vedno zmožnejši reševati te stvari. Ne? Ja. In tudi to ni avtocesta. Tudi to imaš ti ljudi, ki so v bistvu imajo super, recimo profesionalni uspeh, pa pol nekrat en ful velik padec. Ali pa neko periodo, ki je, ne vem, objektivno slaba, ne vem, so neki poškodvali, postanejo depresivni, milijon enih stvari. Ampak tudi ta zadeva je nekak del življenja. Ne? Vse ti lahko tudi marsikaj zgodi, ki v bistvu je čist izven tvojega domena, pa ti spremeni eno izmed parametrov zelo velika. Ne? Jaz, ki zelo dobro si to povedal, pa se strinjam z vsem, ampak zelo veliko ljudi, mislim, kakor opazujem, mlade, pa recimo se z njimi pogovarjam. A se pogovarjaš veliko z mladimi? Mislim, ja, to je ful. Sedaj, tako bi rekel, glupo ali pa čuden, ampak se mi smo še vedno, ok, mladi, stari, se vse. Mlajšimi od mene. Ampak mlajšimi od tebe, tako. Se pravi, si v bistvu v nekem kontaktu. Ja, v bistvu, recimo, da mi pišejo, ne, pa so tako nekaj, včasih nekaj izpovedi, pa dolga sporočila, predvsem na Instagramu ali pa mailu, ne. In potem tako, če začutam, rečem, le, če boš kadarkoli želel, lahko priješ sem na čaj, ne. A res? Ja, in klele sedi na tvojemu mestu, ne vem, trije fantje ponovat na teden, ne. In kaj delamo, ne, ko me folk to vpraša, nič, jaz jih v bistvu sam poslušam, zato ker s tem jaz v bistvu seb ful pomagam, ne. Jaz v bistvu nekako vidim večji spektr človeške psihe, kakor bi lahko videl, če bi sam sebe gledal, a ne. Zelo zanimiv, ja. In vidim nekako v ta zeitgeist, ali pa ne vem, vidim kvase recimo tem fantom, ki malo bolj trpijo, kakor mogoče večji, kakor poprečen človek, ne. Zakaj trpijo, ne? In vedno, vedno pridem do istega zaključka, ne? In to je mnogo želja, pa velike želje, pa velika pričakovanja. Od lajfa pa do, od sebe, ne? In tudi časovno imajo velika pričakovanja, ne? Se pravi, zdale, kjer sem, ni okej, ker imam pričakovanje tako pa tako in to more biti takoj zadovoljeno, ne? In to, kar si rekel,
včasih, ko se jaz pogovarjam tukaj z Andrejem pa z Janjem, ne, pa jaz to malo zagovarjam ta duhovni princip, ne, doskrat se razume to tako, kot da sem jaz proti željam, ne, ali pa da ne smeš imeti žel, pa želje so greh, ne, ampak to, kar si ti povedal, ne, da želje so nekaj normalnega, ampak ne jih imeti preveč. Mej jih par ali pa celo eno, pa se fokuseri na to, pa ti bo uspel. Če jih imaš pa ti preveč naenkrat, boš pa kolapsiral psihično, ker ne boš imel energije, da boš sploh podal se na to pot. Ker te enostavno ti se zjutraj zbudiš, pogledaš okrog, soba je fucking razfukana, tam imaš kebab od včeraj, nisi se stuširil, nisi si zobe umil, nimaš službe, vse to bi mogel imeti in kolapsiraš. A ne? In boljš takrat v, tistem, v tisti situaciji rečeš, eno stvar bom zdaj naredil. Ne? Ja, se pravi... In greš po to in takrat dobiš ti zagon pa novo energijo, da boš naslednjo stvar zadovoljeval. Ne? In želja mi nič narobe. Sam ne imeti glupih žel, pa ne jih imeti preveč, tako jaz vedno rečem. Ne? Tudi, želji so pa super, ker to so mene propeljale do sem, kjer sem in zdaj sem zadovoljen. A ne? Ampak imel sem želje po tej poti. Sej, če ne si mrtv, a ne? Ja, sej, sej, mislim, sej, težko bi rekel, kako zgaja življenje, življenje v kompletni odsotnosti žel. A ne, sej, sej, ti imaš želje konstantno. Cel tvoje življenje je sestavljeno iz želja in zadovoljevanja teh želja. Tebi se utrne neka zadeva, ok, zdaj bom žejen in bom popil. Lahko rečem, ti imaš potrebo potem, ali pa imaš željo, da bi nekaj spil. In ti imaš željo, da bi spoznal recimo neko punco in bi bil, ne vem, se poročil z njo in karkoli. Ti imaš skos neke želje. Čist skos ne, ampak mislim, ne bova šla v robne primere. Okay, obstajajo situacije, kjer nima tako, želja. Se pravi, ti spod ne moš tako kontrolirati čist, kaj bo tvoja želja, kaj ne bo. Ne. Ne. Ti v bistvu nekaj se ti utrne in to ti hočeš. A ne? Ampak je fora, da trpljenje ne smeš ti, v bistvu ne smeš, ampak škoda je pol enačiti nedoseganje želja ali pa distanco od želja in to dojemati kot trpljenje. Se pravi, če boš ti trpel, če ne boš imel zadovoljenih svojih želja, mislim, če niso to res neke elementarne, ali nimam strehe nad glavo, ne, to je logično, da boš trpel, ampak če boš ti hotel, ne vem, biti nek ful dober nogometaš ali pa nek, ne vem, neki ful tako dosti ekstremenga in to ne boš dosegel, če boš zaradi tega trpel, je to zelo v bistvu seb si naredil neko medvedjo uslugo, ker je fora, da če boš ti trpel, ne boš nič bolj bližji temu, boš bolj oddaljen od tega. Zakaj? Ker ti trpljenje ti v bistvu nisi... Pobira energijo. Pobira ti energijo, tako. Absolutno. Pobira ti energijo. Znači, ti moš imeti Ti moš biti v elementu, delamo na tem, mi smo v aktivnosti, maksimalno noter in upamo, da pridemo bližji. A ne? Ampak ne postavljati oddaljenosti od tega kot v bistvu trpljenje. In tukaj recimo je v bistvu ena ful dobra, kako bi rekel, ne bi rekel anekdota, ampak recimo zgodba, da nekdo, ki veliko stvari doseže, vidiš, da so te poti zelo različne, kako ljudje dosegajo. A ne? In eni, recimo, jaz poznam, ljudje rečejo, nikoli nisem imel želje, da bom to, ampak pol to postane. Ampak se je fokusiral na aktivnost. Eni pa rečejo, vsak dan nekaj nared v to smer. Konsistentno, recimo. Ne? Se pravi, imaš več poti, ki vse vodijo v Rim. In ti moraš samo ugotoviti, kjera bo ta pot za tebe. A ne? Se pravi, problem pri vseh teh nasvetih je, a ne? Ti bi to tako rekel, da v bistvu skozi direktne ali pa nedirektne nasvete si mi skozi podajamo. Ja. Za vsem, kar govorimo. A ne? In problem za nasveti je, da ko ti en nasvet slišiš prvič, verjetno še v bistvu nisi pripravljen, da ga sprejmaš, če ga pa slišaš že, ko si pripravljen, pa že tako in tako delaš na tem. A ne? Se pravi, to, da ti bo en nasvet, neki
magično pomagal, se v bistvu skor ne zgodi. Ne? Ja. In v bistvu, če bi se jaz rečem, kaj, a pa ti recimo tudi lahko oseb, preseb razmišljaš, kaj ti v preteklosti se ti zdi, da si mogoče mal večkrat začel delati, ali pa si mogoče to nekaj spremenil, pa ti dejansko ful pomagal. Pa se tako spomnaš, mogoče to sem pa začel delati po tem momentu in ti ful pomagal. In potem se probi spomen, kako da si to spremenil. In po tukaj lahko presep najdeš načine oziroma vidiš, kaj, kako se ti lahko spreminjaš. Ker to je vsak individualno, recimo. Ne? Eni, pri enih je v bistvu to zelo nekak simple, šablonsko, eno je nekaj rekel in je on to sprobil in to bo. Pri enih pa traja, da se nekaj spremeni. Se pravi, zmožnost neke spremembe je tudi v bistvu neka zadeva, ki moš ti sam pri sebi skalibrirati, recimo. Ne? Pri men, doskrat v bistvu mi je nekak pomagal, da dejansko sem to slišal od nekoga, ki sem ga recimo res cenil. A ne? Uh-huh. Ali pa nekdo, ki me je v bistvu res nekako poznal. A ne? Pa v bistvu res lahko rekel, glej, recimo, to, ni tako smiselno delati, zaradi tega. In on je poznal, kako jaz reagiram na razlage in sem jaz v bistvu to dojel. Uh-huh. Zato, ker me ta oseba poznala. A ne? Uh-huh. Se pravi, na kakšen način boš ti nekomu nekaj razložil, da bo on to razumel, je tudi zelo različno. Ne? Mm-hmm. In ta možnost spremembe se mi zdi, da je v bistvu neka, ki mora vsak sam pri sebi nekako dojeti, na kaj v bistvu njega trigera, da se spremeni. Ne? Mm-hmm. In to je zelo individualno. In v bistvu tukaj zato te nasveti in te knjige in to, vsaj to pri meni čist nikoli palilo. Ne? Ja, mislim, to je A pa če tako nasplošno tudi rečemo, ne, vsak nasvet, vsaka religija, vsako neka avtoriteta, ki ti nekaj govori, je totalen bullshit. Ne. Tako na fundamentalnem nivoju je to bullshit. Ne. Zato, ker ti se začneš zanašati na to avtoriteto in to pomeni, da se ne zanašaš nase, ne, kakor se to klišejevsko sliši. Ne izhaja to iz tebe, ne? Ti si iz nekje to idejo dubu in ti zaupaš temu guruju ali pa duhovniku ali pa biznis guruju ne? In ti se na njega uklepaš in kejsi bojo najrazličnejši tekom tvojega življenja in ne bojo se vedno čist maperali na to, da boš ti lahko rekel, kaj bi moj guru naredil ali pa kaj bi moj, ne vem, ta avtoriteta, ki jo ful spoštujem. Ne? In ti rabiš svoj sistem ali pa doskrat se temu reče mindset vzpostaviti, ki ti dela univerzalno Se pravi, rabiš ta švicarski nožek, ki ti univerzalno deluje v najrazličnejših situacijah, ki boš v življenju pršel. Ne. Zato so nasveti brez veze, ampak po drugi strani so pa nujno potrebni, ker včasih, ko se zmapera to, da si ti slišal eno idejo, pa si jo slišal na površinski ravni, potem pa prideš v situacijo, pa se to neka puzla sestav in je nujno potrebna komponenta za to, da ti rešiš ta problemče, ki ga imaš v življenju. Zato meni nikoli ni bad govort, čeprav vedno rečem vsem, ne me sploh poslušati, ne me vzeti resno, ne me vzeti strogo, ne me vzeti kakorkol, zato ker to je lahko ena past, ki se boš ti zanašal na nekoga, ki ti reče. Ne. Dvom vse, kar slišaš. A ne? Ampak vem pa, da je nujno potrebno, ker je tekom mojega lajfa, ko sem stvari slišal, so bile ključne za to, da sem ene probleme rešil. Ja, ker v bistvu to, kar si sam zdaj omenil, nekako orisil, bi se samo potrdil v tem smislu, da so momenti, ki si ti že imel, ne vem, 4 od 5 puzlov. Uh-huh. Okay? In ne vem, si recimo zdaj razmišljal o tem, čutil si, da v bistvu v to smer moraš iti, nisi razumel, glede, zakaj ne greš, zakaj bi šel. In pol od nekje pride, ne vem, lahko je en TED talk, lahko je ena interakcija z eno osebo, lahko se sam nekaj spomniš od preteklosti, kaj sem kaj, in v bistvu povežeš te puzle. Ne? Uh-huh. In ta zadeva, kako se to poveže in kdaj se to poveže, je seveda delno odvisno od tega, kaj so že oni puzli. Ne? Uh-huh. Se pravi, dobro je, da imaš ti, da ti veš, kaj so dobri koščki.
Ne? Uh-huh. Se pravi, kere koške zdaj jaz zberam, okay. Od kere teme oziroma nekega dela življenja bom jaz, od koga bom jaz koške zberal? Kje bom jaz dobil vnos teh koškov? To je ful pomembno. In potem te koške ti zberaš. In mogoče se ti neč ne sestavl, ali pa se ti ne sestavl danes na jutar, ampak koški so dobri sami. Ne? Uh-huh. In pol kdaj, na podlagi tega, kar si prej imel, pride nekaj in reče, zdaj se mi je pa sestavil. A ne? Se pravi, če nimaš kakovačnih koškov, se ti ne bo nikoli nekaj dobrega sestavil. A ne? Mm-hmm. In tukaj se v bistvu zdaj lahko mi pogovarjamo, kaj so vnosi teh koškov. A ne? In spet, dober je, da ti veš, zakaj nekaj vnašaš, zakaj nekaj ne vnašaš in čemu posvečaš pozornost. Če je to tvoja odločitev, In si ti v tem premislu, super, mej kjere, kol hočeš koške. Doska se pa zgodi, da en za tebe odločitev sprejema. V bistvu, to je dosti banalno, ampak sigurno se zgodi, ne vem, mogoče 10% ljudi, uh-huh. da starši izberejo za njih fakt stari. Uh-huh. Skor, ne, v bistvu. Ja, ja v bistvu, ne, zelo konkretno. Mame sedijo na unih odprtih dnevih, ne. Uh-huh. Mislim to, ne, in v bistvu se mi zdi, Brez da... Brez sina. Ja. Sine je doma. Sine, ona si zapisuje stvari. Sine doma. Se pravi, ti moš zberati za sebe odločitve in tukaj se najmo, kjer se to v bistvu zelo jasno vidje, v krogu prijateljev. Ne? Ker uh-huh. si ti v osnovni šoli, si praktično skoraj ne zberaš prijateljev, oziroma tisti, ki se boš družil. Maš neke ljudi v razredu. Uh-huh. In zunaj mi se nekako bolj družaš. In tako čisto je, ko bi rekel, naključno, uh-huh. ampak seveda se bo zunaj družil, ker une poznaš. In potem si ima starejši in dobiš telefon, sploh zdaj novodobno, a ne? Imaš takoj neke virtualne grupe ljudi. A ne? In potem mogoče, ko si star 10, 12, 13 let, še malo mogoče razmišljaš, kaj je tako kulsko, kaj je in, potem pa nekako prevesaš v tem, s kom se res v bistvu razumeš dobro. Ali je to, ne vem, smisel za humor, ali so to neki hobi, ali je to... neki pogovori, kar koli. Ne? In potem si izberaš ljudi, s katerimi se družiš. Ne? In to, ta odločitev, s kom preživljaš čas, mora biti vedno, vedno boljši odločitveni model. Uh-huh. To je v bistvu ključen model. Uh-huh. Ker se pol na avtomatiki ja, dogaja stvari. Že skoraj na avtomatiki. Ja, ja. In potem imaš ti kraj enkrat 30 prijateljev stari. In jih povabiš in imaš 30 let. Ja. Pa imaš 40 let in pa imaš 50 let. In zakaj imaš ti teh 30 prijateljev? In to se malo mena. Eni so pa isti, ne? Se pravi, to je v bistvu, to je tukaj, da ful lahko reflekteraš, čemu ti posvečaš pozornost in kaj v bistvu spoh na tebe daje vplive, mhm. če pogledaš, kdo so te ljudje, ki v bistvu z njimi praznujejo svoje rojstne dneve, recimo. Ne? Ja. In v bistvu, jaz sem zdaj 30 let, ne vem, pred 3-4 meseci. Vse ne boljše. Ja, sem... Sem pač povabil par ljudi, sem poznaval v Cirihu, ne? In dejansko sem tudi malo, ko bi rekel, začel si beležati, ne? Kakšne lastnosti imajo moje prijatelje, recimo. Ne? Ker v bistvu sem nekako videl, da imajo dosti skupnega, ful se jih tudi ni poznal in so se tudi dobro, recimo, zaštekali. Ne? Uh-huh. In v bistvu sem ugotovil, da sigurno smisel za humor, da je v bistvu neka pripravljenost dati možnost nekomu, ki je drugačen, recimo, ne? Se pravi, da v bistvu so v bistvu dosti tako odprti, a ne? Mm-hmm. Da v bistvu absolutno imam, recimo, ljudi, ki so tako malo bolj geekovski eni, a ne? Se pravi, da neka taka komponenta mi je zanimiva in to, ne? In v bistvu sem na koncu videl, da ja, da v bistvu to so lastnosti, ki jih cenim, in v bistvu take, in te prijatelje tudi to imajo. Ne? Uh-huh. In v bistvu je to je nekak tak dober občutek, da nekak si ustvaril prijatelje, ki si hotel. Ne? Uh-huh. Ja, sem to je tudi tako, no. Se prej sem se malo dotaknila, nisi glih si izbral čist prostovoljno, ne? Ker si nisi izbral zaniman ali pa kdo ti je všeč. Ampak tudi to, ne? Jaz dostkrat rečem, sploh grede kontenta, ali pa internetne tehnologije, ki je v bistvu men rešila life, če to karkoli pomeni,
ker moja pot bi šla čist v drugo smer, če ne bi bilo interneta. Ne? Jaz sem... Kjera pot ne bi šla v drugo smer, če ne bi bilo interneta? Mislim, od koga pot ne bi šla v drugo smer? A veš kaj mislim? Ja, nekoga, ki ne uporablja interneta. Ne? A so še taki ljudje? Mislim, ki ne uporablja interneta tok. Ja, po moje so taki ljudje. Ne? Pač dela ene druge stvari, a ne? Mogoče kje v naravi ali pa tako. No. Pa ima mogoče Instagram. Ampak tako, jaz sem dejansko preživljal dneve, noči, ure in ure in ure na internetu. In kaj se tam ustvar, ne? Zelo podobna dinamika, kot si rekel, s kom si obkrožen fizično. Ne? Yeah. Jaz sem bil obkrožen z internetnimi prijatelji. Ne? Pa ne zdaj tako, da so oni mene poznali, ampak enosmerno je bilo. Ne? Yeah. Konzumiraš ta content, ta content, ta content. Zdaj oni tebe konzumirajo, ne? Drugi. Ja. Ne, te isti. Ja. Ampak tako, ti vem, da ful tega Alexa poslušaš. Ne? In to tudi ni odločitev, bi jaz rekel. Tebe pač všeč ta način kontenta in te avtomatsko privlači v to. Ne? Tako da, zelo težko rečeva, da se lahko nekdo kar odloča. Ne? Ja, ampak fora je ta, da imaš primere, možete zato bolj v filmih jasno tako prikazani, da ljudje imajo neko strast, ampak delajo recimo v nekem okolju, ga ne marajo, ampak tako po 20 let. Ne? Se pravi, vsako leto jih lahko vprašaš, kako je v službi, ali good, ne, ni mi všeč, a še vedno so v isti službi. Ne? A veš, kaj mislim? Se pravi, imaš to nezadovoljstvo, ki se v bistvu kreira in se odločitev ne sprejme. Ne? To pa absolutno. Recimo, ja. Ampak to je ta klasična comfort zone, a ne? Cona udobja, kjer je znano varno in tisto, kar je neznano, je nevarno in naši možgani ne marajo nevarnih stvari. Ne? In v bistvu je to nek pressure, ki te drži v tem krogu. Ne? In čeprav nisi zadovoljen, ne, si glih tok še zadovoljen, da ni tok velik pain, da se boš iz tega čist potisnul. Ne? In to si v nekem takem, glih takem sweet spotu ali pa grenkem spotu, da se počutaš ujetega. Ne? Nimaš dovolj poguma, da greš ven iz tega, nisi pa zadovoljen v tem. To je recimo zelo aktualna debata v recimo, ko bi rekel, ta koncept nekak krize srednjih let in tako, ne, ima tudi eno tako delovno komponento. Ne. In ta delovna komponenta je v tem smislu, da... Delovna. Ja, v smislu marketplace, služba in tako naprej. Ne. Ti, če si v eni karieri, oziroma v nekem področju, ne vem, a si odvetnik, ali si, ne vem, nek ekonomist, ali si consultant, karkol si, ti v ena, če si ti v neki industriji 3, 5, 7, 8 let, kar naenkrat lahko v bistvu zelo veliko že zaslužiš in pol zamenjati neki, bi pomenil, da bi v bistvu doskrat mogel sprejeti neki nižji, ne? Za neki časa, ja. Za neki časa. In to je painful. Ja. In to je painful. Seveda. In te spremembe, ki imajo vizijo, da grejo na bolj, z direktnim, mogoče upaš kratkoročnim učinkom na vzdol v neki komponenti, ali denar. Pa še to je negotovo. Ni nujno, da bo šlo kadarkol gor. Ni nujno. Se še pravi, ta risk je. In to so v bistvu pol odločitve, ki so nekako... mogoče malo težke, ne? In tukaj seveda pol pride familija, pride hiša, pride hipoteka, pride milijone enih stvari, ne? Odgovornosti, obveznosti. Tako. Sprav, tukaj notar je v bistvu se veliko, ko bi rekel, skriva teh zank v konkretnih primerih tekom življenja, ki nekako folk reče, ja, pa v bistvu tukaj mi je ok. In pa kar naenkrat cajt gre, in pa reče, zakaj nisem spremenil takrat in se v bistvu za nazaj se v bistvu sprašuje. Ne? Sej isto je, kaj nekdo ful debel. Ne? In ne vem, se odloči, da bo shujšil in tega ne naredi in mine 2 leti in pol mu je žal, kaj takrat ni začel. Ne? Ker zdaj bi bil že čez to. Ne? Ampak kle je pač mal razlika v tem, da imaš manj riska, ti veš, kakšna je pot do tega, da nisi debel. Ne? Pač manjši vnos kalorij, bolj zdravo jest, pa več se gibat. Ne? To je do šur.
v tem kapitalističnem svetu je pa zraven še en dodaten risk, ne, ker je ful negotovosti. Ne. Ker si odvisen tudi ful od sreče, ki jo boš deležen na tej poti. Koliko hitro se bo zaključil ta pain period? A se bo sploh zaključil? Koliko dober se bo zaključil? To je vse... Druga, aha, ja. Risk, ne. Vse je risk. Negotovost. Ja. Vse je negotovo. Druga stvar je pa tudi, da pa vsaki spremembi, recimo, če se zdaj omejimo na svet dela in tako, pa vsaki spremembi nekega področja, kariere, pomeni, da ti greš iz nekaj, kar si vedno dober, nekaj, kar mogoče ne veš tako dobro. In moš, kaj moš narediti? Moš razviti nek nov skill. Kompetenca. Ja. Neko novo kompetenco. In razvijanje kompetence je absolutno v bistvu zelo, zelo tako boleče, ne, nekako. Ti v bistvu nekaj ne znaš in se trudiš in mogoče ti ne gre in minejo tedni in še vedno nisi tako dober in pol, ne vem, končal, recimo si rekel, zdaj sem pa dost dober, da bom dobil eno stranko in tam neki stranki pokažeš in nekaj ne dela in, a veš, in je milijon enih stvari, a ne. Mm-hmm. In ta želja oziroma sposobnost razvijanja novih kompetenc je zelo ključna pri tem, če boš ti sposoben v nek nov field it. Ne? In manj, kaj jih razvijaš, oziroma manj, kaj jih rabaš razvijati, bolj, kaj rabaš skozi iste kompetence, teži boš dejansko tudi mu samo zavest, da boš lahko šel v en drug field. Ne? Se pravi, ta mišica razvijanja kompetenc je v bistvu, ne glede na kompetenco, je to ena podobna mišica. Ne? Se pravi, ti v bistvu veš, aha, zdaj rabim v enem mesecu se to naučiti, pa to naučiti. Ali je to jezik, ali je to, ne vem, neka predstava gledališka, karkoli je, ti se moš nekaj novega naučiti. Ne? Ali je to ena pesem, recimo. Ne? In v bistvu ta naloga, da se ti učiš, da imaš ti željo potem, da ti mogoče za to zanimiv se učiti, je v bistvu ful zelo dobra karakteristika. Ne? In kad, recimo, kad bi se jaz nekako intervjujem kdaj koga za službo, jaz ne gledam bistveno na to, kaj on zna danes. Ali pa recimo, kaj mu piše na CV-ju, kaj je delo. Ne? Jaz probam razumeti, a je on sposoben neko kompetenco razviti. Se pa ta hitrost spreminjanja, oziroma... meta skill je to, ne? Hitrost učenja me v bistvu zanima. Ne? Ker, bolj potencial te zanima, tako, kakor dejansko trudno stane. Pa tudi primeri, a se on kdaj kaj hiter mogel, oziroma kaj mogel naučiti. Ne? In v bistvu to je zadeva, ki je ful, bi rekel, če to nekako imaš in če te zanima nove stvari in če ne ve, se hočeš naučiti in se v bistvu nekaj naučiš, to je ena super popotnica. Ne? Mm. Mogoče sem, kar sem prej rekel, bi se rad malo popravil, ker sem bil ful črnogled, kar sem rekel, glede tega riska, ki nekaj novega začenjaš in je ful riskantno, da ne bo išlo se tako ali pa v to kratkem času. Ne? To je sicer res, ampak po drugi strani se mi zdi, da ljudje tudi doskrat pozabljamo, da naš pričakovani ta upside, ki ga bomo dobili, je lahko tudi nižji od dejanskega. Tako da upside je lahko veliko večji, kot ti si zdaj sploh znaš predstavljati. Ne? Bom povedal primer. Až ti hočeš, si v eni službi, ki jo sovražaš, monotona ti je, sploh ne uživaš v temu, mogoče še slaba plača napram temu, koliko se tekom dneva izmučiš. Pomaš pa neki, ki si želel kot otrok delati neko kreativno delo in podobno, ti ne veš, kakšen je dejanski life nekoga, ki cele dneva dela točno to, kar bi delal, tudi če ne bi bil za to plačan. Recimo, ne? A veš, to so tista dela, ki te ultimativno izpolnjujejo. Ne? Ti si to znaš predstavljati, ampak kaj jo hočem povedati, je, da je tvoja predstava lahko tudi nižja od dejanske. Ne? Lahko, da boš še mnogo bolj zadovoljen, kot si ti predstavljaš, da boš. Ne? Tako da malo ta upside tudi lahko znižuješ, če veš, kaj mislim. Mm-hmm. In
Tukaj se mi zdi, da pa zmagajo ljudje, saj tako sem jaz tekom svojega življenja videl, pri men, napram drugim, je, a si ti pesimističen, a si ti optimističen v življenju. In to naredi, to ni tisto, ne, introvert, ekstrovert, ekstroverti so malo mogoče uspešni. To je pač, optimizem je boljši v tem fizičnem svetu. Boljši. Tudi, če si zaveden. Zato, ker ti si v movementu, ne. Pesimizem je pa res taka breme, kako sabo nosiš. To je ena stvar, ki je... Tukaj moramo to opisati na način, da bo mogoče neka osvetlitev na koncu tunela, neka luč za oba primera. Če si pesimistično nagnan ali pa če si optimistično nagnan. Ne? Postano optimist. Zdaj pa, to je se mi zdi apsolutno, jaz sem prej rekel, učenje, da se rad učiš, pa ti si rekel zdaj optimizem. Jaz se apsolutno strinjam. Ena najboljših stvari, ki se lahko tebi zgodi, a si se tako odločil, a si nisi se vsem, da si obkrožen z optimističnimi ljudmi. In daj vam je zdaj to lepo res simo opisati. Ne? A si ti optimističen? Jaz. Ja. Ja. Ja, ok. Ja. Ti rečeš, da si. Jaz rečem, da sem, ja. Kaj pravi? Ne, jaz sem prepričan, da sem. In zakaj si, recimo, ti optimističen? Mislim, zakaj si prepričan, da si optimističen sploh? Zato, ker sem svojo simulacijo velikrat v življenju primeril z simulacijami drugih ljudi in sem videl, da je moja bolj rožnata kot od večine. A ne? Ok. Ali pa jaz... se nekaj zgodi, pa jaz vidim bright side, a ne? Ok. A sem jaz optimističen človek? A mene sprašuješ? Ja. Ne znam ti odgovoriti. Ne znaš odgovoriti, a veš. Pač, se pravi, ne veš, a se zdaj druža z optimističnim ljudmi, a s pesimističnim? A misliš v primerjavi z mano, če si optimističen, ali ne. Poprečja? Od neke ločnice, ki ti rečeš, jaz sem zdaj obkrožen z optimističnimi ljudmi, ali pa z pesimističnimi. Ne? Jaz mislim, da si optimističen. Ja. Se pravi, kaj v bistvu pol razlikuje pesimistične pa optimistične ljudmi? Kako v bistvu ugotoviš, kdo je kaj? Ker ti se moš obkrožati z optimističnimi ljudmi. A ne? In če boš ti obkrožen z optimisti, zelo, zelo verjetno je, da boš tudi ti postal bolj optimističen. A ne? To je pač najlažja stvar. A ne? In zdaj mi povej, kaj... Aha, kaj nekdo prvo mora prepoznati, pa se dati v to grupo. Dajmo takole. Kjer človek živi zdravo? Zelo simpel, jaz imam 5 vprašanj in bom ugotovil. Rekel bom, koliko časa na dan spiš? Spiš redno. Kaj ješ? A se gibaš? A se, ne vem, drugeraš in tako naprej? Ne? A si odvisnik in tako naprej? In bom hitro rekel, ok, tale je zdravo živi, tale pa ne to zdravo. Simpel. Zdaj pa rabimo neki konkretenega v smislu hrana in spanje, ekvivalentno tem konkretnim stvarem, da bomo mi ugotovili pesimistično nagnenja pa optimistično nagnenja. Pa se to obstaja, researchi, ki so... Ne, ampak ti mi povej, kako sploh veš, kaj je optimistično, mislim, kako to pride do izraza tekom dneva. To moraš recimo videti pri ljudeh, ki si malo bolj close, da pravilno oceniš. Večkrat ti moš videti, ja. Da pravilno oceniš. Ja. Lahko tudi oceniš pri ljudeh, ki jih ne poznaš toliko, ampak lahko se zmotaš. Več imaš risk, da se zmotaš. Pri ljudeh, ki jih poznaš, to vidiš v bistvu čist tekom pogovora o prihodnosti. O prihodnosti, njihovi prihodnosti, situacijah, kaj se bo zgodil s societyjem, s čemer kola, gre svet v boljšo smer, gre v slabšo smer, a je velik priložnosti na trgu, a je mal priložnosti, a bo še manj priložnosti. Ne? In to zelo enostavno, če ta pogovor vidiš, a je nekdo, ali pa tako bom rekel, ne? Optimizem je kreativna sila, bi jaz rekel. Pesimizem je destruktivna sila. Ne? Optimist vid priložnosti za kreacijo v večjih stvareh, kot pesimist. Pesimist ne vid možnosti za kreacijo
v situacijah ali pa v stvareh. Tako bi najbolj jaz opisal konkretno. Ne. Ja, se pravi, se bo, jaz to gledam... Reš, jaz ti dam to, ja, to. Pa ti rečem, ja. To imaš cel dan, ko boš s tem naredil, ja. Moš prodati, ne vem. Nad se ne da, ker je beden kozarc. Ne. Jaz gledam tukaj v bistvu na treh nivojih to. Ne. In to je meni zelo pomembna lastnost in tudi v bistvu, ko bi rekel, cenem ljudi oziroma spoštujem ljudi bolj in bolj so mi zanimivi ljudmi, ki so nekako optimistični. In kaj so zdaj te recimo, tri stvari? Prvo je energija, kar pomeni, da ko se ti družaš z človekom, ali prenaša neko pozitivno energijo v prostor, ali dobre volje nekako, tako čist simple bomo rekli, ali nekako slabe volje. Večinoma, a ne? To ga moš večkrat videti. A ne? In to je ena lastnost. Druga lastnost je ta kozarc. Pol prazen, a pol poln. Če se nekaj zgodi v svetu, karko se zgodi, a se boš ti fokusiral na ono, kar je slabo in boš v bistvu se pritoževal, ali boš, ne vem, jezen, ali boš mogoče nekaj dobrega najdel. Ne? To je to. Tretja stvar je pa tudi, kako se odločaš, kaj boš naredil, ko imaš neke scenarije, ki so lahko v prihodnosti se v bistvu materializirajo in so lahko dobri, lahko so pa malo slabši. In ti moš verjeti, da se bo nekaj dobrega zgodil. In samo tako boš ti imel uno inercijo, da boš šel, da boš nekaj riskiral, da boš odprl firmo, da se boš preselil, da boš nekomu pomagal, brez da ti bo on, ne vem, plačal vnaprej. Itd. Razumeš, ne? In ti moš verjeti, da se bojo dobre stvari zgodile. In to, čeprav mogoče ni nobene baze, je to smiselno. Ne? Recimo, Slavo ima uno znano anekdoto, ko pride Niels Bohr, ne? Oziroma nek znanstvenik, in v bistvu mu potrka en friend na flat in reče, Niels, ti imaš tukaj uno potko od konja, zakaj imaš to? Pa ti si racionalen človek, ne? Pa on reče, ja, tudi če ne verjamem, je smiselno, da imam to, ne? To neko zasrečo. Just in case, ali? Ja, tako. Aha, okay, ja. In tudi, če v bistvu ni neke racionalne podlage, da v bistvu bi lahko verjel, da se nekaj dobro zdi, ali pa nekaj slabega, je smiselno biti optimističen, ker boš manj trpel. Tako je, ja. To je fora. Ja. In, se ful strinjam. Ampak to, ja, kar sem rekel, destruktivno pa, mislim, že tako, če čist rečeva, se bo mogla zaključiti počas. Zaključiti, ne. Ja, ja. Mogoče sem to, da vsi smo nekak, že kar rodimo, ker se človek rodi, je optimist. Pa bom probal razložiti. Recimo vsak od nas, ki se zbudi zjutri, že to, da greš ven iz posle, je dokaz, da si mal optimista. Ker ti ne veš, kaj bo ta dan prinesel, ampak verjamaš zato, ker si vstal, da bo nekaj dobrega. A ne? In tudi, če se ne počutiš čist dober, si že s to akcijo si dokazal, da imaš malo optimizma v sebi. Ne? In zdaj, mogoče sam point tukaj, a znaš ti to negovati, a ne? Ker to ne pomeni, če si pesimist, da si absolutno pesimist. A ne? Sam bolj si prevešen trenutno na uni strani. Ne? Ja. Ampak imaš pa optimizem v življenju. Ne? Že ostati iz posla, no, to sem hotel povedati, je optimizem. Ne? Je kreativnost, je kreacija. Ne? Ti greš v dan, ker ne veš, kaj bo prinesel. A ne? Čeprav se ti zdi, da ne bo nič, ampak si vstal. Ja. Drugač ne bi vstal, ali pa bi se ubil, ko bi zjutraj se zbudil. Ne? Tako, neka ta pesimistična zadeva ima pa neke ekstremne zadeve, ki se prevesil v depresijo in to je pa res ne ostaneš. Se tukaj prejeva do tega smisla življenja. Ko imaš ti taksi, ali kaj gledaš v odzuni? Ne, gledam neke zapiske, stari. A ja? Kaj imaš zapiske, čup? Se pravi, zdaj si šel kao Lex Friedman, smisel življenja. Ne, nisem jaz šel, ampak do tega sva sama prišla. Aha, zato, ker prišla. To je, zjutraj, ko ostaneš, a ne, kva je tvoj smisel lajfa? A veš, kaj, enkrat sem se z enim pogovarjal, pa rekel, ni smisla lajfa, ni smisla vesolja, ni smisla vsega. Pa sem jaz rekel, ne bom ti tega verjel,
Zato, ker se danes ti nisi ubil. Že to, da se ti nisi ubil, mi pove, da imaš nek smisel, da ti je neki, da ti je pomemben živeti. A ne? Tako nisem mogel mu verjeti, da verjame, da ni smisla v življenju. Ker jaz mislim, če nimaš smisla v življenju, nička, se takoj ubijaš. Mislim, to ne vem, ampak meni se zdi, da ni smisla nekega smisla tretjega zunanjega. Ne, nisem tega rekel. Vem. Ampak na podlagi tega bi lahko rekel, ni smisla. Ampak zakaj se ti, ampak kdorkoli zbudi vsak dan? A ne? In v bistvu mu je dober iti v življenje. Ne? Uh-huh. Ker ti hočeš imeti neke izkušnje, ki ti dajo neke prijetne občutke. Uh-huh. In to recimo, meni so recimo prijetni občutki, če nekaj zanimljivega prebera. Meni so prijetni občutki, če se, ne vem, srečam s prijatelji. Ne? Uh-huh. In v bistvu, zaradi tega nepričakovanega, ko bi rekel, nepričakovanosti prijetnih občutkov, recimo jaz osebno se razbujam. Ne? Uh-huh. Ker ne veš, kaj se bo zgodilo. To je ključno. Ker ne veš. In to da ne veš, pa se nekaj zanimljivega zgodi, ali pa enega prijata srečaš na ulici in ga nisi že videl nekaj let, recimo, to se mi je zgodil zadnjič, stari. Recimo, primer, točno zaradi takih stvari je meni zanimiv stvari delati. Ne? Mm-hmm. Recimo, šel sem se dobiti z eno kolegico iz Amsterdama, pred 10 leti sem jo že v bistvu spoznal in ona tukaj, zadnja država v Evropi, ki še ni obiskala, je bila Slovenija. Mm-hmm. In je rekla, a si ti tukaj? Sem rekel, ej, res sem tukaj. In ona članica nekega Rotary kluba. In tam prije še pa če ne par ljudi in se dobimo v bregu restauracije, ne? In grem mim prvega okna in pogledam in se eni tri moje prijatelji tam. Enega nisem bil že ful časa, recimo, ne? Tako mislim ful časa, ne? Leta pa pol. In tako zgledam, až, kakšno naključje, ne? Mm-hmm. In v bistvu, to je v bistvu... Kaj te preseneti live. Ja, kaj te preseneti live. Če bi ti vedel vse vnaprej, ne bi bilo smisla ali pa ne bi bilo tako zanimivo. Recimo to epizodo, ki sva posnela, a si ti predstavljaš, da bi napisala se midva teme, pa bi si pa vsak odnaj napisal točno, kaj bo povedal, pa bi v bistvu zdaj sam brala. A ne? Meni bi bilo to totalno nezanimivo. Počet. Ker bi že prej vse naredil, pa bi sam še izvedel to. Ja. A veš, kaj mislim? Ja. Ja. Tole, kaj je pa bilo, ne, ali pa taki pogovori, ki so, je pa tako, dejansko ne veš. Kaj se bo zgodilo. Ne veš, kaj se bo zgodilo. Ja. In to je glavni point tega. Niti ni point tega, da bomo to objavili, ampak to je bil že point. Ja. Absolutno. Meni je že to zaključeno, v bistvu. To bo nekdo drug zmonteril, pa bomo dal gor. Ne? Vem, to je ekstra. V bistvu, jaz točno vem, recimo, ok, čist še zadnja stvar, da ti dam kompliment v smislu tega, da kaj je meni to zelo pomembno, je, da jaz vidim, da človek nekaj dela že zaradi same aktivnosti. Mm. To pomeni, da ne dela zato, ker boš nar zaslužil, če ne te pa briga ta aktivnost, razumeš? Mm. Takih stvari jaz konkretno tok, ko bi rekel, ne cenim takih aktivnosti, ne, kaj se zaradi neke, čisto v bistvu, ne zaradi aktivnosti same, ampak za nekega efekta delajo. Uf. A veš, kaj mislim, ne? In tukaj pred tebi jaz opazam in sem vedno opazal že zelo na začetku, recimo, ne vem, kjero epizodo si ti prvo posnel. Škrabo. Prvo ever. Ja. Ok, jaz sem mogoče eno tretjo pogledal vse. Mm-hmm. In sem bil, da tebi to sem sedel delati. Mm-hmm. Tebi je zanimivo se pogovarjati, ne? Mm-hmm. In v bistvu to, da se tebi zanimiv pogovarjati in da ne veš, kaj se bo zgodil, to se pokaže. A ne? In v bistvu to dela stvari zanimive. Ker v bistvu človek v aktivnosti sami je v bistvu noter in se vidi, da v bistvu je zadovoljen, ko to dela. A ne? In s takimi ljudmi, ki delajo kar koliko delajo, ki so zadovoljni z aktivnostjo, s takimi ljudmi se je fajn obkrožati. A ne? Ker v bistvu se v bistvu zgubiš v aktivnosti noter. A ne? Mm. Recimo, hvala ti za to, no. Je to res in jaz ful razmišljam o tem, o točno tej tematiki in
ena primerjava s tem je glasba, ne? Orkester. Ni najboljši orkester tist, ki čim prej pride do konca komada. Ne? Ampak že samo izvajanje tega, igranje na trobento je point v tem. Ni point, da čim prej prideš do konca, ko se glasba igra, ne? Ali pa neko zadovoljstvo nekoga, ki igra na kitaro, ali pa ples. Ples je taka stvar, ki, ok, sicer tekmujejo, ne, kdo bo, ampak ni, ki greš ti ven plesati ali pa s punco plesaš, ne, ni point, da boš prišel do konca te aktivnosti, ampak point je že v sami aktivnosti. Ti v bistvu plešaš. Ne. In če greš s tem duhom v vse stvari, ki jih delaš, jaz mislim, da živiš ful boljše življenje. Se pravi, da nimaš v glavi, aha, na koncu bom pa seksu s to punco, ampak ti v bistvu uživaš v tistem plesu, ko se dogaja. A ne? In to je iz te Bhagavad Gita, indijske stare knjige, modrosti, da opravičen si do svojega dela, nisi pa opravičen do sadov svojega dela. In to je meni najboljši kvot, kar sem ga v življenju slišal. A je? Ja, zato ker točno to napada. Ne? Ti si upravičen do dela, ne pa do sadov, ki ga bo to delo prineslo. Pusta dove primeri, nisi upravičen do njih, ne veš, kakšni bojo. Tako. Ti si upravičen do tega, da delaš. Ja, super. In da živiš. Ne? Super, super, istočnica, ostanemo v aktivnostih in najbolj si aktivnosti, ki jih radi delamo in to to. Ja, res. Ej, hvala ti, Jaša, za tole. No? Ja, hvala. Kaj. Dej vedno, ko prideš, se javi, pa rifneva eno. No? Se javljam, kdaj pa kdaj ne, ampak... Ne, super. Ej, hvala ti. Dobro. Ajde, čau. Čau.